Put your head up, play! Jo, Blaž, živo pozdravljen, kako si, kako gre, to pa je bila zdaj dobra debata. Ja, to je bila izjemno dobra debata, maratonska debata in res moram reči, da današnji sogovornik je, mislim, da bi res lahko debatirali še 10 ur, pa mislim, da še ne bi predebatirali vsega. Sva razmišljala, da bi dala dvodelen podcast ven, tako dolgih podcastov še nismo posneli, ampak sva s Tilnom Jamnikom, dolgoletnim novinarjem RTV-vega portala, imela res eno tako vseobsežno debato o topikah od največ seveda o reprezentanci, prihajajočih kvalifikacijskih tekmah do potem zadnjih najbolj svežih, najbolj aktualnih dogodkov v Dallasu, Jasonu Kiddu in vseh stvareh, ki so se odvijale tam, NBA playoff, pa potem še CD-vita Olimpija, Slovenska liga, ABA liga, Euroliga, Eurocup. Blaž, kot rečeš ti ponovad, ni da ni, a ne? Ni da ni, res. Preden pa spustiva tole debato naprej v podcastu, pa samo bi se zahvalila vsem, ki ste všečkali naše posnetke, ki všečkate naše podcaste. Ena velika hvala, ja, tudi z moje strani. In tisti, ki še niste naročeni, dajte se naročiti, tam kliknete še zvonček zraven, da boste obveščeni, ko bojo novi podcasti ven. Imamo super goste zadnje čase in bi bilo škoda, da zamudite odlične debate. In pa seveda, če pa poslušate preko drugih platform, Spotify, SoundCloud, iTunes, pa seveda, če še niste naročeni, se pa naročite tudi tam. In ja, še enkrat hvala. Tako kot vedno bomo tudi tokrat veseli vaših komentarjev o tem pogovoru, kaj si mislite, mogoče kakšne napovedi, Blaž, za reprezentanco, a ste tako optimistični, kot smo bili na koncu mi trije s Tilnom? Blaž, bi ti še kaj dodal? Ne, jaz mislim, da lahko kar gremo veselo na delo. Tilen Jamnik, živo pozdravljen. Ja, lep pozdrav. Zdravo. Tilna zagotovo mnogi poslušalci podcasta že poznate, dolgoletni novinar RTV-vega portala rtv.slo, nekateri ga poznate kot MMC portal, tam najdete njegove članke, prispevke o košarki in ostalih športih, ampak tvoja prva ljubezen je basket, če se ne motim, Tilen. Ja, definitivno. No, mislim tudi zdaj že dobro dekado sem tukaj na RTV in specializiran za košarko, seveda kot neka narava našega portala, da to druge športe, no, ampak kar številka 1 je košarka in mislim, da v zadnjih letih toliko enega dogajanja na reprezentančni ravni in klubski košarki od NBA do lige ABA in Slovenske lige, da je kar precej nekega materiala, no. Ja, in v vseh teh temah bomo danes govorili. Začeli bomo z reprezentanco, ampak najprej bomo omenil še, kje lahko najdete Tilna in tudi povezave do njegovih prispevkov na Twitterju. Njegov handle je @tilenjamnik. Ena beseda, torej brez problemov ga boste našli in vam tudi priporočam, da ga tam followate in seveda tudi njegovi prispevki na RTV so vredni branja za vse ljubitelje košarke. Tilen, lihkar si bil na zadnji tiskovki slovenske košarkarske reprezentance, preden so se odpravili v Litvo, v Kaunas, na kvalifikacijski turnir za olimpijske igre. Pa bi začel s klišej vprašanjem, tistim najbolj vseobsegajočim. Tvoji občutki pred tem turnirjem, spremljal si zdaj vse pripravljalne tekme, na treningih si bil. Torej, Tilen, se bomo prvič uvrstili na olimpijske igre? Kaj misliš? Ja, kot praviš, ne, občutki vedno boljši, no, če tako lahko rečem. Ko je recimo ta žreb pred leti, ne, glede na to, da je potem pandemija vse prestavila za eno leto oziroma ohromila šport tudi. Takrat je bil nekako tak, nek padec na realna tla, pa Litva, ne, pa v Litvi, pa vemo, da je Litva verjetno košarkarska dežela številka 1 v Evropi, kjer je košarka religija, kjer ima košarka posebno mesto, kjer so navijači res noro zvesti,
ki armade navijačev potujejo za reprezentanco, za Žalgirisom, ki ima v bistvu podoben status kot reprezentanca. Prihaja veliko Litovcev, vemo, da dela v tujini, ne, zaradi ekonomskega statusa, in oni tudi potujejo za reprezentance, in to je res en košarkarski fenomen v Evropi. In v Kaunasu, kdorkoli je bil v Litvi, ve, da je to košarkarska država, sploh pa Kaunas, to je košarkarska prestolnica, in vzdušje bo te dvorani, ki je velika, ki bo noro, ne, in vse to skupaj. Potem pa izjemno kakovostna reprezentanca, kot je litovska, kar pričajo rezultati, kar pričajo posamezniki, kar dokazuje konec konca tudi Žalgiris, ki v Evropi igra zelo, zelo dobro, ne, in tudi veliko igralcev daje in potem prestopajo v najmočnejše evropske klube, tudi v NBA-ju dobro igrajo in nekako tisti mal pesimističen pogled na začetku. Zdaj, ko pa prišel Luka Dončić, ko se je reprezentanca osnovala za vse skupaj in tudi kakršne dobimo nekako informacije iz Litve, ne, je pa kar naenkrat se mi zdi, da se tudi Slovenija postavlja v vse bolj, ne, v nekako vlogo, pa ne bom rekel favorita, ker to vedno tisti, kdo je favorit. Ja, na papirju verjetno še vedno Litva, ampak mislim, da so tukaj kar precej izenačene možnosti in mogoče bo ta turnir, predvsem kar se tiče teh dveh reprezentanc, od vseh teh 4 turnirjev, mogoče celo najbolj zanimiv, glede na to, da posod drugje so velike odpovedi, v bistvu nobena od teh glavnih reprezentanc ne bo v polni postavi, tukaj v bistvu bolj kot ne sta, ne, z nekaj sicer malo poškodb na eni in na drugi strani, ampak se mi zdi, da bo to, če pride seveda do te tekme, ko vsi pričakujemo, da bo se prav tisto nedeljo velik spopad za to stopnico za Tokio, da bo to res nek spektakel. Dve zelo močni reprezentanci z izjemnimi posamezniki oziroma in res pričakujem nek spektakel košarkarski, definitivno pa z kar konkretnimi možnostmi Slovenije. Končna postava je zdaj tudi znana, brez kakšnih presenečenj. Vemo že, kdo bojo tisti glavni motori naše reprezentance, kdo bo glavni motor, okoli koga se bo vse vrtelo, okoli Luke. Ti si dejal, vsi pričakujemo finale, Litva, Slovenija, izenačeni reprezentanci, mi smo močnejši na zunanji liniji, oni na notranji, frontcourt proti backcourtu, Valančiūnas in Sabonis proti Luki, Prepeliću, Blažiću, Dragiću, ki jih tudi ne gre pozabljati. Tukaj je dosti izhodiščnih točk za debato. Mislim pa, da se strinjamo, da v skupini Poljska in Angola sta objektivno slabši reprezentanci, pri Angoli je celo precej slabša in tukaj ne bi smelo biti nobenih problemov. Potem pa tudi proti Koreji ali Venezueli v tem polfinalu. Ali morda misliš, da se lahko zgodi nekaj, kar bi bilo morda podobno katastrofi za to reprezentanco? Tudi košarkarji poudarjajo, to je vendarle turnir, to je v bistvu nekako podoben kot velika tekmovanja, razne evropska prvenstva, svetovno prvenstvo, in tukaj je treba biti pozoren na vsaki tekmi, vsaka tekma je lahko pas. Gre za eno tekmo in vemo, da tudi v košarki, čeprav je treba doseči tako število košev, so se dogajala že presenečenja, ne nazadnje tudi z Angolo, Slovenija je z Angolo igrala v skupinskem delu svetovnega prvenstva 2014 in se je kar namučila. Jaz sem bil takrat v Gran Canaria in tista tekma, pa takrat Slovenija imela zelo luštno ekipo, da tako rečem, z Goranom Dragićem na čelu. Zoran Dragić je takrat tudi igral zelo dobro in Domen Lorbak, ampak takrat je bila recimo tudi Litva v tisti skupini, ko je Slovenija imela praktično dobljeno tekmo, potem pa velik mrk v zadnji četrtini, ampak tista Angola je pošteno namučila Slovenijo, potem je seveda premagala Avstralijo, pustimo tisto tekmo, kako je bila, in s tistim razpletom je potem prišlo do tiste tekme v četrtfinalu Slovenija ZDA, je vedno na teh velikih tekmovanjih tako, da se nekako izogneš ZDA, seveda, če pridejo s ekipo, kakršno večino hodijo na te glavne turnirje. Tako da tudi naši košarkarji poudarjajo, da nobenega se ne sme podcenjevati, da ne pride do slabega dneva in na drugi strani do nekega fantastičnega dne. Angola, v redu, tudi pri Angoli manjka ta najbolj zveneče ime, Fernando, ki je še v NBA. Ekipa seveda ni tako poznana, ampak gre sicer v zadnjih letih tudi ni bila tako uspešna na Afrobasketu, ampak vendarle je to neka najboljša afriška ekipa
da rečemo tako, zgodovini in tudi oni znajo košarko igrati, fizično so zelo to močni košarkarji, sicer malo, ne, recimo zdaj njihov, mislim, da verjetno je glavni nosilec trenutno zdaj ta Moreira, ki bo tudi že takrat na Gran Canaria zelo dobro igral, je visok košarkar, ampak ja, no, nekako na papirju naj bi bil to najlažji nasprotnik. Poljska po drugi strani je seveda tudi na papirju slabša od Slovenije, to je dejstvo, nima tako kakovostnih posameznikov, ampak ima na svoje orožja, Ponitka igra zelo dobro v Euroligi, tudi meni recimo zelo všeč ta njihov center Balcerovski, ki v Španiji konkretno igra zelo visok. Sicer imajo oni nekaj notranja trenja, v ekipnih športih, to vendarle ni dobro, če pride pred takim tekmovanjem, ko so kvalifikacije z olimpijske igre do nekih nesporazumov in tudi Vacinski je pomemben košarkar, pa če ga ne bo, pa kaj bo s Loterjem in tako naprej. Je to veliko vprašanje, ampak recimo tudi na Eurobasketu 2017 ravno prva tekma s Poljsko in je Slovenija sicer nekako suvereno prišla do te zmage, ampak vedno je, tudi Poljska je bila več čas nekako v igri, več čas je ogrožala, takrat fantastičen Goran Dragić je popeljal Slovenijo do zmage, tako da jaz ne bi čist rekel, da nimajo te možnosti, da treba biti vsem previden, ampak vidim, da je to v naša reprezentanca, kakorkoli gledamo, je vsem dosti izkušena in da tudi te igralci imajo za sabo kar nekaj težkih tekem in se zavedajo, da to je ena tekma, da popuščanja ni. In tudi tukaj recimo ena tekma ti lahko že v tem skupinskem delu, ki sicer sta samo dve, ampak ti lahko precej zakomplicira zadevo. In verjetno je pač nekako vsem v mislih, da so potrebni, vsi vejo, da so potrebne 4 zmage in da druga sploh ne pride v poštev. Ja, turnirski sistem je vedno zelo nepredvidljiv, tudi ko smo zdaj videli seznam ameriških reprezentantov, recimo si misliš game over, zlato je zagarantirano, govori se sam, kdo bo drugi, ampak ja, tudi 2004, če se ne motim, ko so izgubili na olimpijskih igrah v Grčiji, so izgubili proti precej slabši reprezentanci z mladim LeBronom, Melom, Allen Iverson je bil takrat še v dobrih letih, tako da ja, zelo nepredvidljiv sistem, ampak če bo šlo vse po načrtih, bi se na koncu morali srečati z Litvo. Blaž, to bo tisti verjeten glavni nasprotnik tukaj. Ja, definitivno. Jaz moram najprej povedati, kako sem fasciniran nad Tilnom, kako podrobno pozna vse reprezentance in kakšne težave imajo in kakšnih težav nimajo, tako da res kapo dol. Je pa tako, jaz se čisto strinjam, mislim, da Litva bo tisti glavni in trd oreh in predvsem mene zanima, kako ti misliš, da se lahko kosamo za to centrsko linijo Litve? Misliš, da je trenutna reprezentanca, bom rekel, naše visoki igralci, da so sposobni pokrivati 2 taka močna orjaka, kot sta Sabonis in Valančiūnas, ali bo treba tukaj taktično prijeti kako drugače? Všeč mi je ta neka miselnost slovenske reprezentance, mislim, oziroma od selektorja do vseh igralcev, ki poudarjajo, mi gledamo na se, naj se v bistvu tudi ostali z nami obadajo, ne kako bomo mi Litvo premagali, ampak ne mogoče Litva gleda, kako naj nas. Jaz imam tudi nekaj novinarskih kolegov, ko smo se na teh turnirjih spoznali iz Litve in sploh enega zelo dobrega in tudi on je kar konkreten insider, Urbonas, se tudi na Twitterju zelo aktiven in smo kar parkrat govorila zdaj in on, ko so malo izmenjavala si postave, kakšni naj bi bili, je rekel, da ga v bistvu njega tudi navdušuje support od Luke, kakšne ima obseb igralce in prav, da ja, v sredu sta 2 centra res top, mogoče celo trenutno, glede na to, da v srbski reprezentanci ni Jokića, da je verjetno to najboljša centrska linija v Evropi. Oba sta med najboljšimi skakalci v NBA-u, Valančiūnas je res nek tak hrust, Vanga je po položenih v Litvi. Jaz se spomnim 2011, sem v srečo, da sem bil na Evropskem prvenstvu takrat, to je bilo v bistvu moje prvo tako tekmovanje veliko, ki sem ga pokrival in tam je bil Jonas Valančiūnas že takrat kot, se pravi, 19-letnik, izjemen superstar, ki je imel svojo posvečeno pesem in tako naprej, ker je blestel v mlajših selekcijah. Mislim, da je on en izmed, če ni celo edini, ki je pobiral na vseh velikih tekmovanjih mlajših selekcij zlate kolajne in MVP-je. Potem takrat na unem prvenstvu v Sloveniji mlajših selekcij 2012, potem ni bilo zraven, ker je bil že seveda na olimpijskih igrah.
In peti pik drafta, visoko je bil tudi drafta. Jaz sem takrat mogoče mislil, da bo celo še višji, ker on je res on je dominiral v Evropi, ampak on neka res ta hrust, potem pa tudi Sabonis, ki so ga seveda v ZDA tudi poznali že prej, je pa tudi pač spet nek odličen košarkar, pač res kompleten visok igralec, ampak vemo, da košarka je vse hitrejša in težko se igra, Twin Towers je pač to preživeto, in tudi recimo Srbija se je že upekla z nekim sistemom, poskuša z dvema res visokimi igralcema na svetovnem prvenstvu in težko, da bosta Valanciunas in Sabonis skupaj igrala. In tudi informacije iz Litve so, da se kar konkretno, pa ne bom rekel bojijo, ampak da res spoštujejo Slovenijo, da se zavedajo, kako dober je Luka Dončić in da kako nevarni so košarkarji, ki jih ima ob sebi. Seveda, če pogledamo, če odštejemo Luka Dončića, pa pogledamo celoten slovenski seznam, to ni zdaj recimo tako število bleščečih imen, kot jih imela Slovenija recimo pred Evropskim prvenstvom 2009 ali pa tistih letih, ko je bila ta nekakšna generacija, ki je bila res, je bilo 15-16 igralcev po NBA pa Euroliga skupaj, v bistvu samo iz teh igralcev se da reprezentanco sestaviti na vseh položajih, super pokrita, res kvalitetni centri, štirice, nore, krilo, beki, dobri play, fantastični, pa se nikoli nekako niso sestavili popolni, pa nikoli niso te kolajne vzeli. Recimo 2017 je potem dokaz, kaj se lahko na turnirju zgodi. Ti ne potrebuješ 12 ekstra kakovostnih košarkarjev, ampak če so lepo razporejene vloge in z nekaj izjemnih posameznikov, ostali pa da vejo, kaj delajo. In mislim, da je ta ekipa še vedno neko nadaljevanje, neka kontinuiteta tistega, kar je bilo postavljeno 2017. Pustimo, kaj se dogajalo v kvalifikacijah, zdaj vmes, ampak da je to nekako z nekimi korekcijami, z nekimi v redu. Ni več Gorana Dragića, ampak je tukaj Luka Dončić, seveda 4 leta, ne bom rekel sam izkušen, 4 leta boljši, kako ne rečem tako, In da je to ta slovenska reprezentanca zdaj res konkretna reprezentanca v tej podobi, ki je. Pač ja, je kriza, če manjkajo določeni igralci, ampak kjer je trenutno, je povsem konkurenčna Litvi. S prihodom Majka Tobija je tudi ta vrzel nekako zapolnjena, res je škoda, da ni Gašperja Vidmarja, da enostavno ne gre več, ker vemo, da je Gašper Vidmar v reprezentanci vedno bil top. 2017 je, tako kot je Edo Murić rekel, je igral kot najboljši center na svetu in škoda je, velika škoda, da njega ni, ampak vsem mislim, da ima Slovenija se lahko zoperstavi centrom, ampak mogoče je res še večji problem bo mogoče pokriti slovenske beke, oziroma predvsem izvira iz Luke Dončića in potem naprej. Čeprav tudi litovska reprezentanca je tukaj zdaj, seveda Valanciunas, Sabonis izstopata, pač vendar je to NBA, ampak je nekaj posameznikov tudi zunaj, oziroma 1, 2, 3 pozicije so pač to zelo kakovostni igralci. Tako da, kot sem prej rekel, jaz pričakujem res en spektakel. Lahko, da bo neka reprezentanca mogoče lahko gladko dobila to tekmo, ker bo pač imela svoj dan, ampak ne mi bi pa presenetilo, da bi ena žoga mogoče celo odločila v Tokiu. Omenil si Gašperja Vidmarja, res je škoda, mislim, šlo je res za zelo podcenjenega centra. Jaz mislim, da tudi slovenski navijači se ne zavedamo, kaj smo imeli z njim. Me pa v bistvu zanima, kako je tvoje mnenje, zdaj mi z Matejem sva se že večkrat pogovarjala okoli tega, da ima Luka v reprezentanci glede na nivo, na katerem bo igrali boljši supporting cast, kot ga ima recimo v Dallasu. Bi se mogoče strinjal s tem, da v bistvu so naša reprezentanca, bom rekel, zaraven, na kateri bojo sedaj igrali bolj popolnjena, kot pa recimo Dallas? Če bi še drugače že za Vidmarja, predvsem pa njegova obramba, on je res pač vedno da vse, konec koncev 2013 v boju z Markom Gasolom celo zopa, in vse je dal za reprezentanco, kako je igral pa v Istanbulu in prej v Helsinkih je bilo pa res fascinantno, užitek je bilo gledati, res nepopustljiv borc, gora mišic, nekaj pa po eni strani pa najbolj prijazen človek na svetu, ampak on je res... Dvakrat si je strgal kolena, če tega ne je bilo, enkrat v zgodnih 20-ih, potem še nekaj let kasneje, mislim, da drugo koleno, in če tega ne je bilo, po teh poškodbah je tako igral na Eurobasketu 2017, bi verjetno košarkar, ki bi lahko še precej več, pa že tako naredil ogromno v svoji karieri, ampak še kanček več verjetno, če ne bi imel teh težav. In tudi recimo, super je igral pick and roll z Gogijem, recimo, res pač, in tudi njegova vloga v garderobi, čeprav gre bolj za tihega igralca, je bila tudi zelo pomembna,
In sigurno bo on manjkal tukaj. No? Pač recimo, če pogledamo še kaj bo manjkalo, zame tudi Jean-Marc Šiško je res top play, jaz sem res navdušen nad njim, kakšen vpliv ima na igro. Ne vemo, da tukaj imamo Luko Dončića, seveda, ne? In se zato Žanova odsotnost ne bo toliko poznala, ne? Pa potem je tudi Aleksej Nikolić, ki je res vrhunski organizator igre z zelo dobro obrambo, ki ima za sabo tudi dobro sezono, kar se tiče napadalno, da je na samozavesti pridobil zdaj v tej drugi polovici v Gravelinu. Ampak Žan je res, vidimo, kako ga tudi cenijo v Bayernu, ki je vrhunski klub, kako on vpliva na igro in tudi to je škoda. No, čeprav pravim, da tukaj še najmanj težav, glede na to, da imamo Lukata, ki je pač wow. Pa jaz bi dodal, da poleg tega Lukata Dončića namreč ima verjetno Rupnik od vseh ostalih slovenskih plejev, poleg Dončića, najboljše passing highlightsov v zadnjih 3-4 letih. Če si videl, zihar si videl, kakšne njegove podaje, ki si res rečeš, kako za vraga ga je pa to videl. Jaz nekar zadnje 4 leta. Ne. Luka je se pravi že kar zadnjih dobrih 10 let, ko je on že pri 16, mislim, da pri Slovanu igral, ne, člansko košarko je pač navduševal, ne, s temi malo vragolijami, no, in on je definitivno igralec, ki ima super pregled in pač ta neke čudežne podaje in jaz definitivno je neki igralec potezo več, seveda spet, ne, določene stvari, ampak ja, super playmaker in to je pozicija, kjer imamo najmanj težav, pa potem še prihajajo, ne, tudi mladi, če vidimo, ne, te naše mlade košarkarje glavni so playmakeri, ne, od Samarja, Klaužarja in tako naprej, ne, so vsi to, da na tej poziciji, recimo tako, kot Hrvati ne iščejo tega svojega playmakerja, pri nas se tukaj res ni zabiti, to pa problem visoki košarkari, zato pa so potem te naturalizacije, ne. Ampak kar si pa rekel o tem, kako ima okoli sebe igralce, ja, mogoče res, mislim, definitivno, no, ima igralce, ki so primerni za to raven, zagotovo, dobri strelci, ki jih bo znal iskati. Tudi igralci so priznali, da so se mogli sicer malo navaditi, ne, na igranje z Luko Dončićem, ker se so igrali z njim, ampak je to spet drugi Luka, kot je bil 2017. Ampak ja, tukaj je Klemen Prepelič, ki je bil najboljši strelec Valencije, ki je bil predtem najboljši strelec Španske lige, ki vemo, da je super ostrostrelec, ki ima lahko tekmo, ko pač enostavno, ko pride v ritem, se ga težko ustavi z metom z razdalje. Jaka Blažič ima za sabo fantastično sezono v Evropskem pokalu in v ABA ligi, bil med najboljšimi posamezniki in najboljšimi strelci, podobno kot Prepelič, ko pride v neko serijo, je sposoben dati tudi 30 pik, ne, na tej ravni. Zoran Dragić je vedno v reprezentanci, to je večkrat poudarjam, igral najboljšo košarko svojo, izkušen igralec z Eurolige, velik borec v obrambi, super igra, ampak tudi v napadu, ne, je on vedno bil ob Goranu prvi slovenski strelec, oziroma ko Goran ni bilo prvi slovenski strelec na tistem prvenstvu 2015 in v bistvu edini, ki je takrat res nekako upal tudi prevzeti odgovornost, tako da dovolj je orožij. Poleg tega je pa še Tobi, ki se mi zdi, da bi ga znali dobro izkoristiti, oziroma da je zelo primeren visok košarkar za igro z Lukom. No, v redu, videli smo samo eno tekmo do zdaj njuno, sigurno bo tudi obramba malo drugače pripravljena na to, ampak že s tem je pokazal, da nekako se čuta na parketu. Ne. Potem so pa še drugi, ki so za določene vloge, kot Edo Murić in Vlatko Čančar, ki bosta pokrila, čeprav nista klasični štirici, to pozicijo, prinesla tudi neko dimenzijo drugačno, ki lahko širita igro. In ja, jaz mislim, da je slovenska reprezentanca kar lepo zapolnjena, no, in da ima kar nekaj orožij, seveda pa vse izvira pa tukaj iz te Lukove genialnosti, ki bo omogočala tem svojim igralcem, tudi recimo Gregor Hrovat ima za sabo statistično res dobro sezono v Šoleju in verjamem, da tudi precej samozavesten, kar se napada tiče in ki ima tudi spet lahko tekmo, ki se mu odpre. In da na tej poziciji 2-3, da je dovolj orožij, ki jih bo Luka znal izkoristiti. Ne. Seveda pa poleg tega tudi Luka ni le playmaker, ne. Luka je tudi igralec, ki je sposoben dati konkretno število točk. Ne. In zato verjamem, da Litva razmišlja, kako ga pokriti. Ne. Poleg tega, da ima še nekaj težav s poškodbami, ne samo pod košem, kjer bo manjkal ta Zenito Gudaitis, ne, da ni pač v redu, ampak tam imajo 2 centra dobra, ne, bo manjkal Ulanovas, ki je zelo dober košarkar in sigurno se bo to tudi poznal. In verjetno pa te njihovi playmakeri, čeprav so
dober Kalnietis, res izkušen maček. Ne verjamem pa, da lahko, ali pa Jokubaitis, ki je pa mogoče celo najbolj obetaven evropski play trenutno, ali pa eden izmed, ne verjamem pa, da lahko pokrijejo konkretno Lukata, oziroma dejstvo je, da se ga bo po ključu NBA-ja podvajala, saj to je jasno že zdaj, in s tem pa se odpira veliko prostora, ki ga mislim, da ima Slovenija dosti kakovostnih košarkarjev, pametnih košarkarjev, ki bodo znali to izkoristiti. Kalnietis, mogoče veš, bo on začenjal, bo on prvi play reprezentance? Nekako ja, ampak glede na to, kako je bilo, zdaj on je tudi, on je tudi velik heroj, ki jih je popeljal na Evropsko prvenstvo, skoraj bi ostal brez, proti Danski je tisto blokado na koncu dal, ampak ja, mislim, da verjamem, da bo on začenjal, ampak tudi Jokubaitis, kot pravim, meni je drugače celo, da Barcelona je, se dobro obetaven, zelo. Obetaven, super košarkar, tudi zelo korekten bek je tudi Lekavičius, in oni sigurno imajo dovolj dobrih igralcev, ampak potem nasproti je Luka Dončić, ki je pač izven serijski, In zdaj ne vem, kako bo pač tudi pri njih so, seveda so tudi krila, so od Kuzminska naprej, pa ta pozicija 2-3, oni imajo dobro, veliko širino, Grigonis, če greš v CSK, verjetno nisi dober košarkar, potem Giedratis, ki je igral v Baskoni in tako naprej. To so dobri košarkarji, ampak seveda spet igrajo proti Luki Dončiću in zagotovo bo pri njih je to verjetno kako pokriti Luka, kako ga omejiti, sej ustaviti ga ne moreš, ampak kako ga omejiti, da ne bo potem preveč, ne bo trpela pa je obramba napram ostalim. In zato, kot sem rekel, tudi če bo s prodori, ko Luka dokazal, da lahko tudi prek podobnih centrov, kako je Zubca izkoriščal, kadar ga je pokrival, in Valančunas in Sabonis, sem prepričan, da tudi proti njima je sposoben tako igrati, še enkrat pa pravim, potem bo višek, če se bo ga podvajalo Luka, ki ga pa definitivno se ga bo. Ja, naš backcourt je definitivno močnejši. V bistvu bi te na hitro samo vprašal, Kalnietis ali Prepelič. Sicer 1-2 ne gre za čisto ista položaja, ampak Prepelič je v zadnjih letih tudi kot playmaker nadaljeval, pa te vpraša na položajih 1-2 na tej točki njune kariere, koga bi raje vzel, Kalnietisa ali Prepeliča? Definitivno Prepeliča in tudi Jakšiča. Tako nimamo samo Dončića, naša zunanja linija je konkretno močnejša, zdaj si dal res dosti izhodiščnih točk za naslednje vprašanje, bi se samo še malo pri Tobiju ustavil. Košarkarska zveza je potrebno reči, zdaj še tretjič zapored zadela v črno z naturalizacijo, vsaj po prvih vtisih, seveda samo eno pripravljalno tekmo je odigral, ampak že na prvi pripravljalni tekmi po domnevam enem, mogoče 2 treningih je povezava pick and roll Luka Tobi deloval kot švicarska ura, kot dobro namazan stroj, tekel gladko, ti si govoril o prilagoditvah, ki bodo zagotovo v obrambi, še posebej proti Litvi, o tem, da bi morda lahko igrali z 2 centroma, čeprav si rekel, da seveda to zdaj ni realno in tukaj bi te sam za izhodiščno točko, tukaj malo tudi pri Tobiju in celi tej debati vprašal, na tej točki, če bi bil ti GM ene ekipe v Evropi ali v NBA, kaj več ceniš? Elitnega šuterja ali elitnega rimrollerja, centra, standardno, bolj tradicionalno petico? To je, mislim, v prvi vrsti super playmakerja, ampak tako, zanimivo vprašanje, res, ne vem. Mislim, če imamo, vedno je lepo videti nekoga, ki res lahko zadeva, ki je neka serija, kot recimo smo prej omenjali te naše, ki so sposobni to, ampak tudi velika vrednost je, da imaš nekoga, s katerim lahko igraš pick and roll, ki se lahko ti odvaja, ki ti dela prostor in obenem pa še mogoče tako, kar je to bi sposoben, da lahko tudi vržejo z razdalje, da ni le center, klasičen, ampak on bo lahko tudi potegnil ven, se pravi svojega čuvaja, vendar ga pa njegov čuvaj mora biti visok, ker gre za košarkarja z 213 cm in je pa sposoben zadeti trojko. In Tobija se ne bo smelo puščati na trojki, tako da kar se tega tiče, jaz mislim, da to, kar si prej rekel, so zadel, verjamem, da so.
Zveza je, kar se tega tiče, z Anthonyjem Randolphom pred 4 leti je definitivno potegnila velikega asa iz rokava. Pač ta naturalizacija je pravilo, ki ga FIBA dopušča in če to dopušča, pustimo ali ja ali ne, ampak če se to lahko, zakaj ne? Izkoristiš samo, kar ti je dano in v bistvu lahko zapolniš luknjo, kjer je nastalo oziroma da izboljšaš svojo reprezentanco. Vedno rečem, če lahko 150 milijonska Rusija uporabi to pravilo in jih Američan popelje do zlata na Evropskem prvenstvu, potem lahko tudi 2 milijonska Slovenija, bi bilo neumno, če ne bi. To je nekako tako, makiaveljsko, pač važen je cilj, ne? In če lahko uporabiš ta sredstva, zakaj ne? In vidimo tudi v ženski košarki, kako so reprezentance, ki so dobile ameriške ukrepitve, kje so, kako so napredovali. Tudi Srbi, ki se otepajo, recimo, pogosto kritizirajo te naturalizacije, ampak ne smemo pozabiti, da je njihova ženska reprezentanca tudi na račun odlične Američanke osvojila srebro na olimpijskih igrah. Ravno to in tudi Hrvati, čeprav sta zdaj Radža in Vranković, proti temu so oni imeli in Draperja in Lafayette in tako vedno, pač, ker niso imeli playmakerja. Jaz se spomnim, da mi je tudi Brajdič zelo dober oziroma slovit košarkarski novinar, ki ga jaz res zelo cenim, hrvaški, takrat še v Šiško, ko je bil Ciboni govoril, kako je to res fantastičen play, kakršnega bi se takrat Hrvaška je rekel, to bi mogli mi naturalizirati, tako nekako je rekel, In kaj imate vi Slovenci veliko teh playov, pač oni imajo pa centre, da če zubca ni, da to sploh ni taka težava, tako naprej, ampak zdaj, ja, ta naturalizacija, če je to dovoljeno, pač potem to izkoristiš. In takrat z Randolphom se je to izkazalo za pač točno prenesel to, kar je Slovenija potrebovala. Potem, ko se Gašper Vidmar upokojil, oziroma pokojil, ko ni igral, se zdaj upokojil, se bo šele zdaj, ampak reprezentančno mislim, ko enostavno ni mogel pomagati, ko so naturalizirali Morgana, so ravno poudarjali, da so iskali podobnega košarkarja, kot je Vidmar, dober v obrambi, močan, da je tudi zna igrati ta pick and roll in tako naprej. In z Jordan Morgan se je izkazal na teh tekmah res kot primeren igralec in tudi karakterno, res tudi zadetek popolno, da tako rečem. Enostavno, zdaj so pa videli, da ko se pa Morgan, jaz verjamem, da če se Jordan na tisti tekmi polfinalu, mislim, da Eurocupa proti Virtusu, ne bi poškodoval, da bi on bil v tej reprezentanci, ampak potem po tisti poškodbi in po odločitvi, da bo selektor še naprej Aleksandar Sekulić, so iskali, bilo je nekaj kandidatov, zdaj tista imena, ki sem jih slišal, se mi zdi, da dejansko mogoče, verjamem, so oni pravijo, da je najbolj primeren Tobi in tudi meni se zdi, da glede na to, kaj Slovenija potrebuje, da je Tobi res najbolj primeren kandidat, oziroma so pa vedno, so pa gledali na res ta evropski vrh košarkarjev, teh, ki so seveda še na voljo, oziroma Američani, katere se da naturalizirati. Zdaj, po drugi strani, Mike Tobi je evroligaški igralec, pustimo kaj, mislim, zdaj, v kvalifikacijah ga seveda ne bo, ampak za pač olimpijske igre in verjetno potem za naprej za velika tekmovanja, vendarle gre še za razmeroma mladega košarkarja, pa ja, je pa to neka res konkretna ukrepitev, glede na to, da pač Sloveniji manjka klasičen center, petica in on je in še veliko več in tudi karakterno spet od Prepeliča, ki je z njim igral in vsi skupaj pravijo, da je tudi spet nekdo, ki zelo ustreza, se je fajn vklopil noter, tako da rečem. In so pregledali nek krog igralcev, ki so jih neki naredili seznam kandidatov in verjamem, da so se pravilno odločili. Sej bomo videli pa to, mislim, da 4. julija, če bo ta želja uresničena po olimpijskih igrah. Ja, zdaj, ko lih omenjamo Tobija in visoke slovenske reprezentante, pa tudi litvanske smo omenjali, en X-faktor, o katerem bi te nekaj malega vprašal, Vlatko Čančar, si ga videl slučajno v živo, je res tako zelo ogromen, kot gledajo slike in tudi kakšne so recimo mogoče namigi iz našega tabora, mislim, kako se je vklopil, kakva bo njegova vloga, mislim, bo pokrival tudi petico,
ali bo bolj 4, 3, mislim, kakšna bo njegova vloga v reprezentanci? Ja, Vlatko je telesno, seveda se ukrepil, ampak tista slika, to je sam rekel zadnjič, ko je prišel, ne, v tistem prvem treningu, ko je govoril z novinarji, da pač tisto je bilo v obdobju, ko je bil on poškodovan in se je res ful fizično ukrepil, da zdaj je vendarle skušal, da je izgubil nekaj kilogramov, torej da je hitrejši, bolj ukreten. Tudi sam je dejal, da ful pogreša, res mislim igranje nekonstantno, ker roko na srce so bile tole drobtinice, ni bilo stalnega ritma. In ravno o tem, ko si pa zdaj rekel, ne, smo pa danes govorili s selektorjem, smo še potem par besed s selektorjem spregovorili in je rekel, da je mislil, ne, da se mu bo ravno pomanjkanje ritma kaj poznal, ampak da se mu ne, da na te tekmi, ki so jo naši odigrali med sabo, ki je potem ni bilo sredo, ker so računali, da bojo igrali še eno pripravljeno tekmo, ampak nasprotnika niso dobili oziroma je bila ena dogovorjena tekma odpovedana, je zelo, zelo dobro zgledal Vlatko. Pač, ja, njegova definitivno primarna vloga bo na štirici, ampak tudi je pa menilo se je pa ravno to, ne, da lahko pride do nekega small balla z njim na petki, ne, kot je tudi na trenutke bil v Denverju. Ampak mislim, da pač tukaj njegova glavna vloga ne bo zdaj naloga ne bo doseganje košev, ampak bo neka nadgradnja tistega, kar je on v Eurobasketu 2017 dal, kar je po mojem skromnem mišljenju odigral super tisto prvenstvo s temi svojimi dolgimi rokami, je v obrambi res zelo koristen in zna pokriti več pozicij lahko, ne. Zdaj je pridobil še nekaj izkušenj iz vidika vseeno, nedarle NBA ti da izkušnje, če tudi ni bilo tega igralnega ritma. Vemo pa, da v obrambi veliko vedno se govori želja, ne, da je zelo pomembna in pri Čančarju sem prepričan, da je to pod najmanjšim vprašanjem, da je fant res željan dokazovanja in da bo te reprezentanci prinesel ogromno, ne, in s to svojo obrambo, ki je pokazal že kako dobro igra. Spomnim se, da je Igor Kokoškov takrat na tistem prvenstvu, enkrat ali pa bilo pred prvenstvom, se ne vem, da je govoril, ko je bil on poškodovan, ne, Vlatko Čančar se je takrat poškodoval tik pred prvenstvom, ampak je potem na srečo še okreval do odhoda v Helsinke, da ga je omenil, da ga vidi kot tako nekako, pa ne seveda, da ni isto, ampak nekako kot v obrambi kot Scottija Pipna, ne, ki bo itak verjetno v 90-ih mogoče celo najboljši defensivci in da je res pa s temi dolgimi rokami, da lahko res pokrije, ne, v raketi in oziroma ogromno prostora, no, in da pač Vlatko res zna igrati obrambo, no, in jaz tukaj mislim, da pač res bo zelo koristen tukaj te reprezentanci. Ja, to lahko potrdimo tisti, ki smo gledali, ko je dobil sicer redke priložnosti v Denverju, to govori tudi njegov trener. Recimo v Denverju je dobil prednost pred Bolom, ki je zelo perspektiven in zanimiv igralec, verjetno bolj nadarjen od Vlatka pri svoji neverjetni višini, tako kot njegov oče, ampak je Malone tudi večkrat izpostavil Vlatka kot tistega, ki na treningih najbolj trdo dela, ki si zasluži mesto v rotaciji. Vemo, Denver Nuggets imajo izjemno globoko postavo in Vlatko si ni mogel izboriti rednega mesta v tej rotaciji. Je pa tam nekje mesec, dva pred koncem sezone zaradi poškodb nekaj tekem redno dobival priložnosti in dobro zgledal. Jaz sem tudi zelo na hitro pogledal njegov position estimate, koliko je v Denverju igral različne pozicije, če gledamo njegovi zadnji 2 sezoni, že spet majhni vzorci, to je treba vedno pri številkah povedati posebej, ampak 44% na trojki, 35 na štirki in 18, skoraj 20 na petki. Gledal sem recimo, ko so igrali pripravljalno tekmo, je igral na petki, dobil konkretno minutažo in se dobro kosal s Kanterjem, ki velja za enega močnejših igralcev na tem položaju v NBA ligi in ja, je res vse, kar sta vidva povedala. Blaž, ti si dejal X-faktor, ti si lepo razložil Tilen zdaj, zakaj zna biti zelo zanimiv igralec, sicer Scottie Pippen tako daleč ne bi šel, ampak verjetno je Kokoškov ciljal na to, da lahko prevzema vse položaje. Ne, vse to, ja, ne, vse tukaj ja, ampak jasno, ne, Scottie Pippen samo omenim kot nek vsestranski obrambni košarkar, ki, tako si rekel, lahko pokrije več pozicij, ne, in
Jaz mislim, da tudi, če bi Slovenija igrala na nekem small ballu, verjetno ne vem zdaj, ali jih proti Valenčunasu, ampak proti Sabonisu, verjamem, da on lahko Sabonisa omeji oziroma pokrije. Ne zdaj. In tako, kot praviš, on je v Denverju, Denver ima globok, širok kader in ravno na teh pozicijah ima kar nekaj košarkarjev, ki so na teh 3-4, ki pač so kakovostni igralci. Ampak jaz verjamem, da Vlatko tudi sam je zelo odločen in prav, da bo v NBA-ju še nadaljeval, da vidi svojo prihodnost v NBA-ju in verjamem, da on lahko, ko bo dobil priložnost ali v Denverju ali kjerkoli to druge, da ko bo dobil neko konkretnejšo priložnost, sej prav, to, kar si rekel, da je tudi nekaj, kar pokazal v teh minutah, ki jih je dobil, da lahko izkoristi to priložnost in rata lahko zelo koristen nek role player v marsikateri ekipi. Tako da je igralec, ki lahko, ker tudi nekaj malih stvari upravne tega dela, ki ni viden v statistiki, in z to dobro obrambo, pa konec koncev pa tudi v napadu, je on sposoben in zadeti trojko v prodoru, ker je pač dolg korak, dolge roke, in tudi pač njegov met ni slab. In enostavno in podaje, njegov pregled igre, sem gledal res podrobno njegove posnetke, določene akcije, kjer je s tisto hokejsko podajo, hitro podajo, odprl priložnost za neoviran met, ima visoko košarkarski IQ in tudi dober pregled, celo sam se je pošalil, si dal zdevek Baby Jokić in je potem malo rekel, dobro, mogoče zelo, zelo mrcen, mičkan Baby Jokić, ampak ne bo Baby Jokić. Mislim, da to kar odlikuje večino igralcev z tega področja, te regije, bom rekel. Sej on je tudi v Mego šel, ker pač pa je tam odigral, ker vemo, da mladi dobijo priložnost, in če jo izkoristijo, da pač dobijo jo, potem je pa na njih jo izkoristil. Mislim, da je Vlatko dobro izkoristil in potem tudi v Burgosu. In da on je konkreten košarkar, kakovosten, in da je pa NBA specifična, da se vidimo, kdo vse ni uspel v NBA-ju, od evropskih velikanov, pa ne mislim v 90-ih, tudi kasneje, da pa ne bom rekel, da se je upekel, ampak da je videl, da pač konkretne vloge ne morejo igrati in da so raje tukaj odigrali svoje v Euroligi, kjer so pač lažje prosperirali, ampak da Vlatko tudi sposoben je igrati in hitro košarko, teče lahko in kot beka, v bistvu. In on je definitivno čisto narejen za NBA, tako da to sploh ni vprašanje. Je pa res, da v ekipi, ki ima cilja na prstan, ki ima neke te ambicije, in tam je pa še teže, zdaj pač tudi ni prišel kot visok pik, ni prišel na ta velika vrata, ampak nekako se ti more nekaj poklopati, da tudi sam je zdaj rekel, da je pač Goran mu dal Dragić na svet, pač potrpežljivost in čakaj. In ko dočakaš, moraš pa to izkoristiti, to pa definitivno. Vprašanje, če boš dobil 2 priložnosti. Treba izkoristiti tisto priložnost in Vlatko, vsaj zgleda, po tem, kar vidimo tako daleč, se zdi, da ima tisti pravi karakter. Rekel si, je za NBA, vemo, kdo je za basket na katerikoli strani Atlantika, Luka Dončić, ko sta govorila tudi o reprezentanci, oziroma ko si govoril o reprezentanci 2017, omenil, da smo morda imeli boljše postave, ampak smo pa imeli v 2017 najboljšega igralca v zgodovini teh postav reprezentanc na in izven parketa, verjetno najbolj celovitega Gorana Dragića, namreč takrat zasluženega MVP-ja. Zdaj imamo pa tudi v tem dvoboju z Litvo na tem turnirju najboljšega igralca, jaz bi si upal celo reči daleč najboljšega, kljub temu, da sta Sabonis in Valančunas, tako kot sta oba omenila, odlična, izjemna, nista pa to zdaj playmakerja, ki bi delala tako razliko, kot jo lahko dela tak igralec, kot je Dončić, in dokler imamo najboljšega igralca, imamo tudi možnosti, še posebej v basketu, kjer en igralec dela dosti večjo razliko, kot recimo v drugih največjih, najbolj popularnih ekipnih športih. Si vse povedal, ker pač playmaker, če je tak playmaker, kot je Luka Dončić, mislim, če se tako igra vrti okoli enega igralca, ki je tako dominanten, kot je on, ki je
mogoče celo res trenutno napadalno najbolj popoln igralec, pa saj eden najbolj popolnih, ne, pač v napadu ima res mal pomanjkljivosti in pa še te časovne so to res minimalne, ki ima toliko orožij, ki je sposoben dosegati koše, kreirati sam zase in kreirati za druge in predvsem to, ko vedno se poudarja, Luka res dela svoje igralce boljše in tako, Blaž si prej omenil, ne, da v Dallasu on je tudi iz nekaterih svojih igralcev tam res potegnil veliko, ne, in tudi verjamem, da bo tukaj potegnil veliko svojih reprezentančnih svojih igralcev. In če bodo Prepelič, Blažič in Zoran Dragič, omenjam to trojko, zato ker se mi zdi, da te so res in zdaj tudi izkušeni igralci in tvorijo to jedro ekipe, imajo vsi za sabo dobre sezone. Če bo recimo iz njih, pa potem seveda še Hrovat, Čančar, Murič, Taubi potegnil še več, kot pričakujemo, je to res zelo konkretna ekipa in to, kar je Goran naredil 2017, ne samo, da je bil naslov, ne, je pač res naredil to več, kot je bila recimo tiste reprezentance, pa so bili res igralci iz najboljših evroligaških klubov, pa tudi kar nekaj NBA-ovcev, pa je bil Goran več je pomenil, ne tak Goran, kot je bil, kot vodja na parketu in izven njega, ki bo mogoče kljub temu, da je dajal 30 točk na tolikih tekmah, da je bo mogoče celo še bolj pomemben, kaj je on v garderobi naredil. Put your head up and play. Ja, ne, in ta Goranova zmagovalna mentaliteta takrat, Goran nas je vse takrat presenetil, ne, ker on enostavno je to, kot bi prišel drug Goran takrat v reprezentanco, ampak on je resno govoril o kolajni, ne, in potem je tukaj ta Luka Dončić, ki je nekako res sinonim za uspeh, ne, ker se spomnim, ko on prvič pregovoril za slovenske medije nekaj dni pred 18. rojstnim dnevom in je on dejansko govoril ne o samo medalji z reprezentanco, ampak o naslovu, ni seveda konkretno rekel 2017, ampak da bi bil evropski prvak Slovenijo. Ne, in glede na to, kako nekih spodrsljajev je ta reprezentanca imela, ne, ko je lovila to medaljo, tako ne, mislim, s takimi res dobrimi ekipami, pa je ni uspel, pa tudi te olimpijske igre, ko so se tako izmikali, dvakrat, mislim, enkrat sploh res blizu bili, tisti 92, pa jih ni teh olimpijskih iger doživela, pa je res dobra reprezentanca bila. Pa jaz sem si mislil, kako evropski naslov Slovenija, ne. Pol leta kasneje se je to zgodilo, ne, in to je pač niso bila res neka pravljica, ampak preprosto, mislim, se je pač zgodil, ker enostavno so se ta šampionski mozaik je bil to, ne, in od selektorja do tako, ko smo rekli, Randolfa, Gogi, fantastičen, Luka je svoje, da prišel je nek 18-letni najbolj obetaven igralec na svetu, ki je pač odigral vrhunsko. Potem pa tudi, kako je potem on Real vodil takrat, ne, tudi neverjetno, kako je pokril poškodbo najboljšega njihovega igralca in je sam prevzel vajeti pri teh letih in jih popeljal do Evrolige, naslova v Evroligi in to je res neka zgodba o uspehu in jaz verjamem, da lahko še marsikaj naredi Luka z reprezentanco. In na novinarski konferenci, ki jo je imel z mediji, zdaj on, ne, vsi sanjajo olimpijske sanje, ampak Luka je pa tudi poleg tega rekel, da verjame, da je ta reprezentanca sposobna še marsikaj več, ne, se pravi, da kot kaže, on razmišlja tudi že verjetno ne le samo o uvrstitvi v Tokio, ampak da bi še tam kaj Slovenija naredila. Nedvomno, rojeni zmagovalec, tako kot je rekel Dragič takoj po osvojenem zlatu enemu grškemu novinarju na posnetku, ki ste ga verjetno mnogi že videli, born winner, in se novinar zasmejal, je ga Goran resno pogledal, rekel, I'm not kidding. Yeah. He's gonna be one of the best in the world, not just here in NBA too. In Goranove besede so bile, ja, res preroške. To, kar si omenil, vse drži, Kokoškov, Dragič, Dončić in Randolf, pa potem vsi ostali Prepelič s ključnimi koši na finalni tekmi na koncu. Vsak je dal svoj košček, ta mozaik se je odlično sestavil. Če se pogleda zadnjo četrtino, kako je Slovenija odigrala, ko je Goran ni mogel več, ne, in je bila na peterka Vidmar, Randolf, Blažič, Prepelič, Nikolič, kako vrhunsko je igrala ta peterka, kako je Aleksej vodil igro, kako je ukradel žogo Bogdanoviću in suvereno pravo na prostih metih, Jaka Blažič, tudi nekaj pomembnih točk in pa Prepelič, kot si rekel, oni so vsi igrali v nekem tem zanosu, igrali so
In ravno ta ekipa ima tudi te izkušnje, ne. Se pravi, da ni le zdaj to, niso to fante, ki imajo za sabo dobro sezono, oni imajo tudi izkušnje z osvajanjem, ne, in s pritiskom. Vendarle, pa tudi če prideš kot totalen underdog, pa si v finalu in v finalu je pritisk zmage, ker noben ne bo rekel, mi smo v finalu naredili svoje, ne, ker pa tudi kdorkoli bi nasprot stal, ne. Verjamem, da tudi Srbi, ki so izgubili finale z ZDA, niso v finale vstopili zato, da so v finale odigrali, ampak so šli kljub temu, da je nasprot Kevin Durant pa druščina, greš po zmago in te fantje so s tem pritiskom igrali in te fantje, večina njih je zna zmagovati, ne. Poleg tega je pa tukaj Luka Dončić, ki si rekel, ja, rojen zmagovalec in vse stranski košarkar, ki pač najma potezo več, ne potezo več, cel spektr teh potez, ne. In sam pač pustimo, da samo poskrbi, da bo lahko odigral tako, da je Luka na parketu. Mislim, da je samo to cilj našega strokovnega štaba, da omogočimo, da je Luka in da soigralci mu sledijo, ne, samo to, no. V Sloveniji, v slovenski reprezentanci vejo tisto, kar mogoče v Dallasu še ne vejo najbolj, ko si omenjal, kako Luka dela soigralce boljše. Sem se spomnil na tisto izjavo Donija Nelsona, zdaj že nekdanjega predsednika košarkarskih operacij, kot se temu uradno reče v NBA klubih, ko je dejal, da Luka po tisti predstavi proti Clippersom 46 točk in 14 podaj, če se ne motimo v 25% metu za 3 soigralce, mu je uspel 14 podaj dobiti, pa je Donnie Nelson rekel, da bo Luka mogel naslednjo sezono še toliko bolj igrati in iz teh soigralcev še toliko več izvleči. Blaž, mislim, da si tudi imel neki razmišljanj tukaj, pa gremo lahko počasi na topiko Dallasa, ko smo zdaj res podrobno obdelali reprezentanco, pa še malo skočimo na drug konec Atlantika. Kaj praviš, Blaž? Ja, se povsem strinjam, ne, samo še en kratek komentar, tako kot si ti omenjal, ne, dejansko lahko okoli finala rečemo tisti slavni rek, ki obstaja, ne, da finale se ne igra, finale se zmaguje in ja, ko imaš Luko Dončića, mislim, da je to tista prva stvar, ki jih naučijo v realu, ne, da pač treba iti v finale po zmago in čisto nič drugega. Ja, kar se pa Dallasa tiče, no, v bistvu ti si tudi bil na oni strani Atlantika, veliko si prepotoval tam, spremljal ekipe, upravljal intervjuje. Zdaj vidimo, zadnja poročila so iz Dallasa, da bo Jason Kidd nov trener, ravno pred kakšno uro, 2 je prišlo ven, da že sestavlja svojo trenersko ekipo, tako da je v bistvu zadeva že dan deal. Pa me zanima tvoj komentar okoli vse te situacije v Dallasu, kako si jo ti videl, te je slučajno kaj presenetilo pri tej celotni situaciji, ki se je zgodila po izpadu iz play-offa, ali je bilo to mogoče zate nekaj pričakovanega? Mislim, tako bom rekel, predvsem ta izjava Nelsona me ful presenetila, no. Tako kot je Luka potem v tej kratkim komentarju dojel, ne, Don je tisti, ki ga je izbral, ne, pa vemo, da je Nelson tudi v Litvi imel neke te povezave, pa je deloval tukaj v Evropi in da res poznate evropsko košarko, je zelo cen tudi, ne, in da je bil recimo že takrat za Janisa, ne, on bi ga rad pripeljal Dallas na draftu, pa ga niso potem zbrali, čeprav so imeli možnost in da je pač nekako res ima rad to evropsko košarko in da se je zaljubil Luka, oziroma da mu je pač res bil všeč kot igralec in ne vem, kaj bi on še pričakoval odigrati, tako kot si rekel, toliko podajne, pol pa koliko je teh potencialnih asistov bilo tukaj in ta izjava me je presenetila, me pa mogoče ne presenečajo spremembe v Dallasu, glede na to, da oni po 2011 v bistvu niso naredili nič, ne, po tistem prstanu, da so v končnicah vedno izgubljajo serije, če pridejo v končnico. In da pač so spremembe, to je v športu normalno, če ni nekega uspeha, tukaj zagotovo, no, da pač Rick Carlisle, recimo zdaj, kot sem jaz dobil občutek, no, pa se to ni neka znanost, oziroma se vidimo, ne, da je on v Ameriki, mislim, v NBA zelo, zelo cenjen strokovnjak, no, ampak mogoče res po teh 13 letih, da je bil čas za spremembo, verjetno je tudi Carlisle sam videl to, ne, da ni bilo zdaj nekaj tukaj, ampak po eni strani me je malo presenetilo, no, predvsem, da je tako hitro se vse zgodilo, po drugi strani pa glede na to neko krivuljo rezultatov, pa niti ne. Zdaj, ja, ok, dobili so oni igralca, okoli katerega bodo gradili in vejo, da je treba graditi, da se zavedajo, česa je Luka sposoben in
mogoče res s tem novim valom, da bojo poskusili nekim novim pač in managementom in pač strokovnim štabom. Zdaj pa, ja, ali je to prava odločitev ali ne, pa ali Jason Kidd je zdaj, Jason Kidd veliko ravno uspehov trenerskih do zdaj, mislim, nekega CV bogatega nima, ampak to je zelo tako, diplomatsko si rekel, rekel glede na njegovo trenersko zgodovino do zdaj. Vemo, kakšen, pač, da bi bil igralec res topa, vrhunski playmaker, res super igralec, ampak to ni nobena garancija, da bo tudi uspešen trener. Pač imeli so pa Carlisle, vidimo tudi, kako je Carlisle hitro dobil, pač, da je bil takoj vroče ime na tem trgu, nekako. In mislim, mene je on definitivno, mislim, kako je on 2011, pustimo, da je to 10 let nazaj, ampak kako so oni odigrali tisti playoff, je to bilo, kako je on Dirka Novickega izkoristil, je bilo wow, in kako so oni premagali velike zvezdnike. Definitivno je siguren velik strokovnjak, mogo pač, definitivno je pa tudi to dejstvo, da ta ekipa Dallasa, moje mnenje je, da ta ekipa ni zaenkrat sestavljena za velike stvari, no. Ja, in tukaj seveda ponovadi rečemo, če ni talenta, pol tudi Obradović iz tega nič ne more narediti, ali pa Greg Popović, dva trenerska gouta na obeh straneh Atlantika, tako da rabijo več talenta, ampak me zanima še pri Kiddu, omenil si ga, on bo novi trener, to je zdaj, tako kot je Blaž rekel, že več ali manj jasno, glede na to, da že sestavlja trenerski štab, je tudi precej kontroverzna osebnost v NBA krogih in po vsem, kar je prišlo na plano zdaj, ne vem, če si prebral tisti Cateov članek Cata, ja, vse te zgodbe, ki jih je razkril ta izvrstni res in-depth članek, kažejo na to, da so očitno težave v Dallasu, predvsem tudi z lastnikom, Cubanom, ki se vmešava v vse sfere, ki želi odločati vsem in ki pogosto deluje po načelu nepotizma, imenuje ljudi, ki jih pozna že dolgo, s katerimi ima odnose in zopet lahko to rečemo tudi za Kidda. Michael Finley, ki je bil do zdaj podpredsednik, torej že spet nekdo, ki je dolgo časa vezan na klub, tudi še kot igralec, Dirka so pripeljali za svetovalca. Zgleda, da se ne bo nič konkretno spremenilo, tukaj bo prišel še ta Nico Harrison, človek iz industrije Superg, Nike executive, eden izmed visokih ljudi v tem podjetju, uspešen, potem kar beremo, zelo uspešen pri tem delu, ampak nekdo, ki ni iz košarke, torej ogromno neznank tukaj, pa ja, tudi ogromno izhodiščnih točk za tvoje misli, Kids, novi front office, Cuban. Pri Cubanu je tako, pač po eni strani on je v bistvu, pa ne zdaj zato, ker ima ravno predala, ampak zagotovo, mislim, vsi, ki NBA spremljajo, recimo v Sloveniji, se on je v bistvu en izmed lastnikov, ki je najbolj poznan, pač najbolj en tak zelo karizmatična osebnost, ampak vprašanje je, res, tako kot je v tem članku razkrito, da se je pač mogoče preveč vmešaval. Ja, on je lastnik, ampak pusti stroko stroki, To je lahko velikokrat problem, če so neki vplivi oziroma posegi in vprašanje res, kaj se bo zdaj zgodilo. Se to bo zanimivo spremljati, predvsem pa dejstvo je, mislim, da tukaj ni pač vse, če v pisarnah ne štima, bom tako rekel, je tudi neki odraz pol na parketu, sej pa dobro, Dallas je za moje pojme naredil letos res velik posel in s playoffom, mislim, da je prišel na tako mesto za končnico, tudi v rednem delu je odigral zelo korektno, pač Luka ima za sabo sjajno sezono, če je nekdo v prvi peterki, ne more biti slab, mislim, oziroma je odigral zelo dober in tudi v playoffu vemo, kako blizu so bili napredovanju in to proti Clippersom, ki so zdaj v konferenčnem finalu in proti Clippersom, ki so spet ekipa narejena za to, da osvoji naslov. Jaz mislim, da je Carlisle iz te ekipe potegnil veliko, zelo veliko in da pač bolj kot kakšen vpliv bomo imeli dejansko te tektonski premiki v sami organizaciji njihovi, kako bo to vplivalo na ekipo, še enkrat pravim, pač
jaz mislim, da ta Dallas, ne vem, s to zasedbo, ki jo ima, da pač ni konkurenčen tem res najboljšim ekipam. No. Vsaj moje mnenje je tako, jaz nisem bil tudi recimo takrat navdušen nad prihodom Kristapsa Porzingisa, pa je on je kakovostno košarkar, definitivno samo pač ni vreden tega denarja, po mojem mnenju, ki so mu ga oni dali, ker pač bi potrebovali drug tip igralcev v Luki. In zdaj, kako prihodnost, kakšna bo, ne vidimo, kako ne Phoenix ali pa Atlanta, ki sta tukaj, recimo ekipi, ki sta tudi dobro zbrali na tistem draftu, pa kako sta ekipi zdaj sestavljeni in kje sta, ne? Kako je pa Dallas sestavljeno. Mislim, da in Cubana in vse te njegove sodelavce čaka kar veliko dela. No. Če pa ne štima v organizaciji, bo zelo težko na parketu. No. Pa ne glede na to, kdo je ob parketu, tisti, ne, ki ima vajeti v svojih rokah in kdo ima dirigentsko palico na parketu, pa če tudi je to Luka Dončić. Ja, riba smrdi pri glavi ali pa fish rots from the head, kot sem slišal od kolegov na drugi strani Atlantika v zadnjem času pogosto. Pa, mislim, se je ena stvar, ki je verjetno treba tukaj tudi zdaj omeniti, je ta, ne, da pač Dallas je bil tako konkurenčen zaradi Luke. Ne. Mislim, tukaj se šele pokaže, kako je on bil dejansko nadserijski, ne samo playoff, tudi celotna sezona. Ne? In omenil si, ne, da nisi bil fan Porzingis trada, da rabijo drugačnega tipa igralca. Je to ena stvar, ki je meni recimo tudi zelo begala pri Dallasu, pa ne specifično s Porzingisom, ampak recimo 2 leti nazaj na free agencyju, kako so hitro štartali na Kemba Walkerja, ki je recimo en igralec, ki enostavno ne paše zraven Luke Dončića, ne na način, katerega Luka igra, in mi je že tukaj bilo zelo zanimivo. Mislim, delovalo je tako, kot da dejansko njihov front office ne pozna dobro, kaj sploh imajo. Ne? In morda so bile tudi potem kasnejšne odločitve, tudi, bom rekel, podporni kader, ki ga sedaj ima Luka nekako, bom rekel, tako ziheraško. Sej Luka bo čez neki let, pa bomo čez neki let nekaj zgradili. Ne? Mislim, sej, ne rečem, tako načeloma se v NBA-ju večina ekip tako delati, ne? Redke ekipe so take, ki so sposobne v enem do 2 prestopnih rokih pa vsem prevetriti ekipo in narediti pač res neko šampionsko moštvo. Ponovadi so tiste največje ekipe, kot recimo Lakersi, Miami je tudi ena taka ekipa, ki je to sposobna, Dallas pač ne, ampak še vedno, ne vem, tako res mogoče. Ja, zelo ziheraško je vse skupaj izgledalo oziroma zelo nepremišljeno in jaz res upam, no, da zdaj s tem novim vodstvom, da se bo to vsaj delno spremenilo, čeprav čisto iskreno nekih velikih upanj na to pa niti nimam. No. Zdaj je to neka specifičnost NBA, ne, da koliko lahko par potez ne oblikujejo naprej. Ne. Pač v Evropi največji klubi pač imajo denar in lahko z denarjem marsikaj naredijo. Ne. Pa tudi vemo, da pač in recimo se tukaj pač je to ustroj čisto drugače, ne. Pa največji klubi imajo za sabo tudi recimo dobre mladinske pogone pa tako naprej, ampak oni lahko zakrijejo neke 2 slabi potezi hitro, ne. Pač v Ameriki, pa sem v tem profesionalnem njihovem športu, pa to drugače in tukaj ti lahko zaznamuje za precej let naprej in pač pravim, jaz pač Porzingisa sem tudi v New Yorku, sem po par tekem, ko sem ga jaz gledal na ogrevanju, kako je pač on res pač polomljen bil, ves čas, koliko je to, preden se ta, da rečem, nekako mašina zagnala, ker se je, wow, on je sposoben skok, šut, skor sredine, vršt lepo, ampak ne vem, če je to res igralec, že sama zgodovina s poškodbami, pač da je to velik riziko bil, ne, in pravim, nisem bil fan tega trada, se mi zdi, da bi takrat je bilo tisto kar hitro, se vse dogajalo v tisti sezoni s temi, kako so pač menjali določene igralce in tukaj si rekel, ne, kaj zdaj ta pač njihova organizacija, kako deluje, kot da ne vejo, kaj, mislim, mene to čudo, ne, po eni strani govorijo, ne vem, recimo o Lukatu, pustimo to, da so vedno skeptični za Evropo, pa evropske igralce, pa tako, ampak mislim, veliko strokovnjakov, ne, pač ki je Lukata poznalo, ne, niso bili zdaj skeptični. Jaz sem na tisti zadnji tekmi, če se spomnite, ko je Luka igral v Beogradu, ne Final Four, ampak proti Zvezdi, ko je dal trojko. Game winner. Ja, itak, ja. Tako, jaz sem takrat videl, da je na tekmi pač tale Mike Schmitz, ne, in par izjav on Luki takrat pobral, ker on je prišel zaradi Luke v Beograd
In on je v njega opisal, to pač se mi je res v spominu tisnilo, no, pač da je res, da on je takrat sicer napovedal čisto, da bo Ayton enka, ne, in da pač Luka ne bo, da bo pač malo kasneje, ampak on ga je opisal tako, kot je, da je pač to res izjemen talent, da ima tak edinstven občutek za žogo, za igro, vizijo na igrišču, da gre za res napadalno popolnega igralca, ne, da če tudi je toliko visoko, kar je, da je on res playmaker, in da je najboljši, ko ima žogo v rokah. Ne. In da tudi recimo vemo, da ima vmes kdaj kakšen procent šuta ni bil, da je bil mogoče malo nižji, ampak da je rekel, da je veliko boljši šuter, kot kaže njegov odstotek meta. Vemo, kakšne mete Luka meče, ne, in zato tudi. Ampak recimo, da ga tako priznan analitik, ne, in poznavalc prospektov, da tako rečem, ga je opisal v nulo, ne, in jasno je, da pač nekdo, ki že samo tak draft report prebere, mu je jasno, za kakšnega igralca gre. Ne. Sej, ko ga pa sploh vidiš, ne, kako igra in da ne veš, kaj njemu pripeljati zraven, da bo funkcioniral tako, kot je sposoben funkcionirati, oziroma da bo ekipa lahko uspešna. Sej Luka funkcionira še vedno isto. Ne. Sej, številke njegove, če ne sama igra, že vidimo, da kaj v igri on naredi, ampak tudi številke vse pričajo, število podaj in košev, da on funkcionira kot zna, ampak ja, da bo po uspeh ekipe pa definitivno potrebuje. Ne. Tudi Michael Jordan ni mogel sam. Ne. Michael Jordan ima vse izjemne košarkare, izjemne posameznike in zato so bili oni, to se je zgradila dinastija, tako kot se je dinastija Golden State in v 80-ih Lakers in Boston in vsi so potrebovali, tudi LeBron James je šel po prsta, ne, še z 2 superzvezdnikoma, ne, pa tako naprej, vedno vsak je imel obseb vrhunske igralce in noben ne bo sam prišel do prsta, nasploh glede na to, ne, če pogledamo kakšna je konkurenca in kako močni so res nasprotniki, ne, koliko dobrih igralcev je recimo v njihovih največjih tekmecih, pa ne, sami Clippersi so dokaz, ne, pa kako je Luka odigral proti njim. Ne. Ja, MJ je rabil Scottija, prednji je lahko prišel iz prve runde, top 15, morda v najslabšem primeru top 20 igralca vseh časov in zadnje 3, druge 3 naslove je osvojil s Tonijem Kukočem kot 3., morda celo 4. najboljšim igralcem ekipe. Zdaj si pa predstavljali, kakšna ekipa je to, če je Toni Kukoč tvoj 3. ali pa 4. najboljši igralc. In ja, tako kot si rekel, vsi najboljši igralci so rabili, Kobe je rabil Shaka, LeBron je rabil, je rabil Kyrija, pa je rabil Lova, pa je rabil Wadea, pa je rabil Anthonyja Davisa, pa Bosha, ki je bil tudi, mislim, da 11-krat, 12-krat All-Star. Dejstvo je, da brez odličnih igralcev ne gre in seveda tukaj, tako kot smo rekli, bo čakal front office funkcionarje Dallasa ogromno dela, da se bo Dallas lahko boril za ta najvišja mesta, dela, ki so ga recimo ekipe, omenil si tudi draft Aytona na tistem draftu, ki je bil projiciran kot prvi izbor, tudi zaradi njegovih povezav s Phoenixom in z lastnikom Phoenixa. In tukaj bi lahko povlekli že spet kakšne paralele z Dallasom, namreč Phoenix in pa tudi Atlanta s Trajem Youngom, 2 igralca, ki sta povezana z Dončićem preko tega drafta in ki so ga tudi povezovali s temi klubi. Spomnimo se, Phoenix je takrat imel Kokoškova in zdaj vidimo, oba kluba sta v finalih konferenc in to predvsem seveda, oziroma samo zaradi načina, na katerega so v zadnjih 2-3 letih gradili ekipe, zgradili tudi front office, obe ekipi sta šle čez prenovo teh front officeov, pripeljali so prave ljudi. V Phoenixu je bil Sarver znan kot lastnik, ki se je vmešaval tako kot Cuban in pogosto je bil Phoenix tista največja komedija v NBA ligi, tako kot recimo kakšni Kingsi, ki imajo podobnega lastnika. In tukaj sem govoril z nekim novinarjem iz Dallasa in so govorila in med debato so se oba strinjala, da
Cuban, če ne bi dobil dirka pred 21, 22 leti, ne, še več, 23, 24 leti na draftu, in če ne bi zdaj dobil Luko, ne bi bilo med njim in recimo Vivekom Ranadivom, lastnikom Kingsov, še ene take mučene franšize, ne bi bilo veliko razlik. Ravno genialnost dirka in genialnost Luke, že spet nekaj, kar sta oba omenila, je nekaj, kar rešuje ta klub, kar jih je reševalo 20 let, in se zdi, da dokler se ne bo Cuban naučil tega, kar se je naučil Sarver, kar vedo lastniki Atlante, kjer imajo malo bolj zakomplicirano lastniško strukturo, ampak Schlenk, GM, je očitno vedel, kaj je delal. Obe vodstvi, James Jones v Phoenixu, nekdanji igralec, ki je sedaj imel vso moč v tem klubu, za razliko od prejšnjih GM-ov, McDonagha, njihovo zgodovino se namo spuščali, ampak je tukaj ogromno paralel z Dallasom, kjer pa je po mojem mnenju, po mnenju mnogih ravno dirk in zdaj Luka zakrival mnoge stvari, napake njihovih front officeov in poznamo dirkovo zgodovino. Mnogi se strinjajo, da bi morali precej bolje izkoristiti že spet top 20 igralca vseh časov, v najslabšem primeru pa mimogrede tudi zate domnevam, da evropskega GOAT-a ali morda Dražen Petrović zate. Če najprej še to, ko si rekel za Phoenix, ne, tudi Dallas ni zdaj, tako kot Blaž, mislim, si ti prej omenil, ne, ni to, da se bo čez noč zgradil, ker Dallas tudi ni neka zdaj obljubljena destinacija, ne, tako kot je lahko LA ali pa New York ali pa Miami. In tudi Phoenix ni, ne, pa je Chris Paul prišel pa tako naprej. In Ayton se mi zdi, da je pač enostavno, on je tako kot Hakim na draftu, ne, iz Houstona v Houston, je tudi on tukaj iz Arizone v Phoenix, da je nekako bilo pričakovano in on je imel res za sabo super, mislim, odlično sezono in on je res zelo dober, res obetaven center in tako kot Atlanta, ni ne Phoenix, ne Atlanta nista zgrešila na tem draftu in to je tudi, mislim, Atlanta je hotela Younga, ki bo najboljši strelci podajalec NCAA-ja, Hurter, mislim, da je tudi dokaz, da so oni na tem draftu vedeli, kaj delajo, ker so ga kasneje, ne vem točno, kjer zdaj iz glave, ampak mislim, da on, ne vem, če je bil prva runda, ampak ni bil prav visok, ne vem, okoli 90. mesta. So vedeli, kaj delajo, no, in ne vem pa, kaj Sacramento delo, ampak to nima veze. Ampak noben ni zgrešil. Kaj je Vlade delo? Mislim, Vlade je povedal, kaj je delo. Vzel je najboljšega igralca na draftu. Ne? To je misterij, ki še zdaj ni nobenemu jasen. Pa sem govoril z enim srbskim novinarjem, sem ga vprašal, znanim podcasterjem, tudi ima doskrat goste iz srbskih košarkarskih krogov, pa sem ga vprašal, če bo Divca vprašal to, pa rekel, da Diva sploh že več let ne govori sploh srbskimi mediji, je čist prekinul vse stike tam in ja, mogoče tukaj se skriva še razlog. Ne vem, da je čisto amerikaniziran. Eurolige, no, sem tudi od enega srpskega kolega, novinarja, takrat pač so rekli, ne, da Sacramento ne bo zdaj od Dončića, sigurno ne. Tako da se je vedel pred draftom, da ne bo Sacramento. No, tako. Dallas je pač res vse naredil, da ga je dobil. Ne. Pač so ga res želeli in že to vse, ne, ta dokaz, oni so res štartali na Luko in da so si ga zagotovili, da ne bi Memphis ga vzel. Ne razumem potem mislim, ne razumem, ampak bi pričakoval, da bodo še bolj ga znali izkoristiti oziroma mu podrediti vse. Ja, in tukaj v bistvu pridemo lik do tega, ne, da Luka je verjetno najboljši igralec tega drafta, je pa v bistvu tudi igralec, okoli katerega, ja, mislim, je pa tudi igralec, okoli katerega so v bistvu najslabše gradili. Ne. Mislim, Atlanta je naredila ogromen posel za Younga, ne nazadnje, mislim, tudi Phoenix, dobro, Phoenix je že imel Bookerja tam, ampak še vedno, mislim, so zgradili okoli ekipo, Ayton je pač pasal noter vse to, ne, pri Luki je pa vse skupaj vse nekako bilo, mislim, ok, se ne rečem, poskušali so s Porzingisom in pač se jim ni išlo, zdaj saj tako zgleda, bomo videli, kaj bo naslednjo sezono, ampak jaz iskreno mislim, da ta zadeva izboljšala ne bo, no, mi dva sva tudi pred kratkim snimali še en podcast z enim analitikom in je razlagal, ja, da pač je gledal neke stare posnetke in pa zdajšnje posnetke in da pač Porzingis, kar se tiče fizično, to ni več isti igralec, ne, tako da ampak bomo videli, kaj lahko naredi v off-seasonu. Ampak ja,
no, dejansko najslabše grejena ekipa in mislim, to je tisto, kar dejansko šokira, tako kot je bilo rečeno. Zdaj, če že štartaš na njega, pol pač verjetno, mislim, ne vem, ali pa pač tako, kot je bilo z Drkom, pač enostavno upaš, da ti bo nekaj padlo v naročje, ali jaz ne vem, tako nekako so se obnašali. Mislim, ja, zdaj, Phoenix je recimo šel iz najslabše ekipe v ligi do tukaj, kjer je zdaj, ne, res, tukaj se rekel, oni so potrebovali centra, niso ga imeli, vzeli so najbolj obetavnega centra, noben ne more nič očitati, imeli so zelo obetavnega... Vprosti, gre da prekinjam, ampak recimo alternativa bi lahko bila v Phoenixu, če bi draftali Dončića, ko so imeli še Kokoškova in je treba takrat tudi povedati, da je Kokoškov mogel celo sezono brez organizatorja odigrati, kar je bil absurd tiste ekipe, zdaj drugo vodstvo, lastnik se je zgleda naučil lekcije, kot smo govorili, ampak lahko bi imeli Capello, ki je bil prost agent in ki mu je Houston dal precej nižjo ponudbo, kot je pričakoval. Vemo, kako dober je zdaj ravno v Atlanti. Lahko bi imeli Dončića in Bookerja. Zdaj pa, a je Booker, Dončić in Capella boljša kombinacija kot CP3, Booker in Ayton? Jaz mislim, da je za razred boljša kombinacija, ampak prosti, nadaljuj. Veš, ampak Ayton je res... On je bil skos, da bo pač prvi pik, se tukaj nekaj ni bilo dvomov, glede na to, da je pač se ni sporen tukaj izbor, saj mislim, ko jaz mislim, no. In Phoenix je bil tukaj odločen, tukaj jaz mislim, da ni bilo... V finalu konference se ti ni treba upravičevati za nobeno stvar. Če prijo v finale, pa še toliko manj. Če osvojijo naslov, pa pravijo, never say you're sorry for anything, every move was good. Double statistika, mislim, da je to... Odličen center. Ja, in isto Atlanta, mislim, Atlanta, če pogledamo, kako so oni, po tiste Budenholzerove ekipe, ki je bila koliko All-Starjev v ekipi, pa potem, ko so zelo hitro razpustili in kako so potem spet prišli do te ekipe, ki imajo zdaj, ki je tudi zgrajeno okoli Trae Younga, ampak ima res nekaj super igralcev, ki so dodali tudi te neke evropske rutinerje, z Galinarjem pa Bogdanovićem. Dva res dobra izbora so vzeli, mislim, so pobrali, Trae Young je bil izbran kot, se pravi, 5, sicer v redu 3-5, ta varianta, ampak da so zelo dobro izbrali tudi drugega takrat na naboru, kot Capella in tako naprej. Mislim, da pač se to v športu, nič težko gre kar čez noč, ampak če je neka kontinuiteta in neko načrtno delovanje, da pripelje do uspeha. In mislim, da sta in Phoenix in Atlanta tukaj dokaz tega. Valjda tudi mene preseneča, da sta letos oba tukaj, kjer sta, ampak je pa dejstvo to, da je to posledica ni nekega slučaja tukaj. Je rekel, specifična sezona letos zagotovo, ampak se niso oni samo dobri zdaj, so celo sezono tudi dobro igrali, ne, da so pač uspešni. Oni so, recimo Phoenix, meni je zelo všeč Phoenixova igra, in tudi Atlanta, oni so zelo dobri ekipi, ne izkoriščata samo specifičnost letošnje sezone in vse skupaj. In tudi recimo vidimo, kako je Atlanta odigrala z Milwaukeeom, ki je boljši, kot je bil, mislim, bolj primeren za končnico z Holidayem, in kako tudi igra Phoenix. In tako da, mislim, zagotovo nek dokaz, kako je lahko par potez, oziroma vse neke načrtne poteze, kako so lahko boljše od tega, kar je dala zdelo. Tako kot si dejal, je sicer specifična sezona, tako kot letos smo priča temu, da poškodbe krojijo, tako kot lani smo priča temu, da poškodbe krojijo končnico, pravzaprav tako kot zadnja leta. Že Golden State Toronto finale je bil seveda končni rezultat posledica poškodb v Golden Stateu, Duranta in Thompsona. Tukaj letos podobno, recimo Phoenix je na začetku igral proti Lakersom, na koncu s poškodovanim LeBronom, brez idea. Potem naslednja serija Denver, vemo, kako je bil slabljen, zdaj pa tudi brez Kawhija, tako da to je en faktor zagotovo v letošnji končnici, ki ga ne gre čisto zanemariti. Na drugi strani Atlanta, New York,
Tukaj bi lahko tudi dosti debatirali. New York in Sixersi sta dve zelo, kot bi rekli Američani, flawed teams, ekipi, ki imata veliko napak v rosterju, predvsem ko se gre za napad, ampak ne gre pa tako, kot si rekel, čisto nič tukaj očitati ali pa vzemati stran od uspeha obeh ekip. In tudi, ko sem rekel, najboljši igralec Luka, mislim, da tukaj to ni sporno. Drafta, izjemnega drafta 2018. Ja. Če pogledate imena, ne samo trije igralci, ampak ogromno izjemnih igralcev, ko smo zadnjič z Blažem govorila z Bipsom, mislim, da smo se strinjali, da ima 7, 8, morda 10 igralcev priložnost, da postane recimo enkrat v karieri, v primernih okoliščinah All-Star, 3, 4, pa All-NBA in Luka, morda tudi Trey, bomo videli, sta lahko generacijska oziroma igralca, ki bosta definirala to dobo. Trey je recimo že pred nekaj leti rekel, da vidi to rivalstvo, kot da mogoče lahko postane ta Magic in Bird moderne dobe. Zdaj Trey, vemo, je bolj zgovoren in hvalisal v teh izjavah kot Luka, ki raje na parketu govori, pusti, da igra govori zase, ampak mogoče niti ni Trey toliko zgrešil. Ja, ne, sej, zagotovo, ja, res se strinjam. Res konkreten draft, no, zelo veliko zanimivih imen in zelo kakovostnih in se dokazuje tudi zdaj to, ne, fanti, ki se pravi ta 3. sezona, ko so se že oblikovali v nekako, ne bom rekel zdaj še čisto izdelane košarke, ampak bolj kot ne, in da so že res prišli do teh konkretnih vlog in ja, marsikdo ima tudi All-Star potencial med njimi, ne. In ravno, ko smo pri tem All-Staru, ne, recimo, a je Porzingis igralec, ki lahko ves čas All-Star igralec, ne, ni, mislim, saj zame ni nekdo, ki bi lahko bil, ne vem, kolikrat na All-Star tekmi, ne, in težko bo pa ekipa prvak z enim All-Starom, no, če tako pogledamo, ne. Trey je recimo na 7. tekmi proti Sixersom, sem glih pogledal, 21 točk, 10 podaj, 3 skoke, 25% met iz igre, 18% met za 3, pa so zmagali na 7. tekmi in šli naprej. Na drugi strani Luka, 46 točk, 14 podaj, 7 skokov, 57% met iz igre, 46 za 3, pa ni bil Dallas niti konkurenčen. Ja. Definitivno ima recimo Trey okoli sebe 2., 3., 4., 5. igralca boljše kot jih ima Luka. Mislim, da pač to je hitro jasno. No. Pa, da se navežem na to, kar si rekel, da KP po tvoje ni All-Star igralec. Ja, mislim, to je tudi glavna debata zdaj bila tudi med play-offom, da pač on je enostavno igralec, ki mora igrati v nekem sistemu, ki je podrejen njemu in on si sam ne more pripraviti meta, ne more izdelati akcije in tak igralec je ponovadi težko sam po sebi All-Star, če nima okoli sebe nekoga, ki nekako odklene ta njegov potencial. In zdaj, jaz bom čisto rekel, zdaj, če ga Luki ni uspelo odkleniti, zdaj, kaj je razlog tukaj? Je to razlog, da se ona dva ne razumeta? Je to razlog, da je Porzingis nazadoval? Da je to razlog, kje druge? Ne vemo. Ampak enostavno, če tak igralec kot je Luka, tak playmaker ni sposoben odkleniti igralca kot je KP, ja, pol pač imaš težavo, ne? Ja, mislim se, veš nekaj, da toliko točk v New Yorku, ki ni konkurenčen, ne? Se je to fascinantno, da s to višino lahko igra, da lahko tako teče, da lahko šutira, ampak enostavno pač ni pa neke konstantnosti, ne? Da bo pač to igralec, ki bo ves čas in neke zanesljivosti, ne? Da bo predvsem pa tudi, da bo v obrambi upravljal to, kar pač tak igralec tako višino bi mogel, ne? Oziroma pač se bi pričakovali. In zdaj, jaz pravim, no pa ne, zdaj pa nič ne hejtam tukaj Porzingisa, ampak se mi zdi, da je težko igralec, ki bo res ta ali že druga izbira v napadu neke šampionske ekipe, kaj šele prva, ne? Mogoče tudi ne tretja. No sej, ne? Sej za to. Best ability is availability in pri njemu je to tudi ogromen faktor, ki seveda pomeni, da ni med temi najboljšimi igralci. Letošnje povprečje v končnici, ne vem, po 13, koliko pikne, pa ta plača, ne, to je pač ne gre skupaj. Sej, ja, veš, prej, ki smo omenjali lih kot dirka, poleg tega, da so ga znali res dobro izkoristiti, da je postal in MVP, a ne, rednega dela in potem kasneje tistega 2011 je popeljal do prstana, imel on tudi okoli sebe
zelo dobro ekipo, ne, in igralce, ki so od vrhunskega playmakerja do dobre klopi in vse tako naprej, no, izkušnje, veliko izkušenj, no, ker tudi recimo Dallasu po mojem mnenju manjka, ne, res nekih izkušenih igralcev, kakovostnih izkušenih, tukaj govorim nekih nosilcev igre, ki bi bili, ne, ki bi imeli za sabo težke tekme, nekaj takega, no, da bi na ta način, ne govorim, da pač Dirk pa Luka sta drugačen tip igralca, Luka ima še večji vpliv na igro, to je definitivno, in da na ta način poskrbiš za svojega, se pravi, svoj obraz franšize oziroma svojega zvezdnika, najboljšega igralca, da mu tako prilagodiš, kot so oni in Dirku. Dokazali so, da lahko, da znajo. In mislim, po tem strani ne vem, zakaj še enkrat ne, ampak ja, zdaj ravno te spremembe, ki se dogaja, to bo pa pač čas zdaj pokazal, kako bo to funkcioniralo. Letos tudi nekaj zdaj ekstra možnosti za pridobitev nekih ekstra zvenečih imenin. Vprašanje pa res, ali tudi za te res vrhunske košarkarje Dallas, ali sploh je zanimiv, čeprav je Luka tukaj. Ja, ta letošnji free agency je res slab. Hočem sam povedati, da je verjetno Tim Hardaway Jr. drugi, tretji najboljši igralec na tem free agencyju. Zdaj, bi ti pripeljal nazaj Hardawaya ali bi mogoče pripeljal kakšno drugo zvezdo, ki je zdaj že mogoče malo v zatonu, recimo kakšen Kyle Lowry, kakšen DeMar DeRozan, kaj tazga, ali bi plačal Hardawayu in potem, če se ga bo dal slučajno flipat, pač upaš na nek flip. Free agency moves. DeRozan mi bo vedno všeč igralec, no, tako pač se mi zdi v napadu je, mislim, že ta šut s pol razdaljen, pač ker je to res toliko malo jih meče, mi je pač všeč mi je, no, ne vem, čistko, ampak mogoče on bi te izkušnje prenesel ali kakorkoli, ampak Hardaway se mi je že, ko je prišel z New Yorka, se mi je zdel, da ima previsoko plačo, ne. Pa se potem tukaj se je nekaj pokazal, ampak pač spet je igralec, ki ima lahko fantastično tekmo, ampak se mi zdi spet ni konstantnosti v njegovi igri. In glede na to, da je pa vse neke številke imel, da je v bistvu bil ta drugi igralec ekipe, da bo še dražji, in zdaj ta denar dati tudi Hardawayu, ne vem, verjetno bi znal biti kar prisiljen v to, da mu ga dajo. Ne vem pa, če je tudi on nekako vreden tega denarja. No. Ne vem, tudi glede njega sem vedno skeptičen. No. Zdajle res, tako kot smo govorili v prejšnjih podcastih, z različni sogovorniki so omenili front office, torej vodstvo Dallasa bo moralo biti zelo kreativno zdaj, da bodo našli tiste prave rešitve, ker so tudi zaradi Porzingisa, o katerem smo zdaj dosti govorili, in njegove visoke pogodbe v precej težkem položaju, nimajo dosti denarja, s katerim bodo lahko operirali, če pa izpeljejo kakšne trade, če morda jim uspe tradati Porzingisa in narediti kaj prostora tudi v capu. Bomo videli, tukaj je res ogromno opcij, lahko bi tukaj izdelal v NBA še dosti, ampak Tilan, da ne bom pozabil, te bom samo še vprašal tisto, kar sem že prej smo malo načeli temo, Dirk Eurogoat, je on zate Eurogoat ali je tukaj mogoče kakšen drug zblažen, smo že imeli doskrat te debate, pa so vedno dobre. Mislim, Novicki je definitivno igralec, ki je evropejc, ki je v NBA naredil največ, ne? In pač že nagrade pričajo vse to od MVP-ja do MVP finala in prstana in iz tega vidika je Euro NBA GOAT. Težko je primerjati obdobja, ne? Vedno v Evropi že vrsto let, desetletja nazaj so imeli, recimo Sovjetska zveza je vedno imela vrhunske košarkarje od Rusov do Litovcev, pa potem ta jugoslovanska šola košarke, ki je dala toliko nekih talentov izjemnih, recimo jaz vedno pravim, da nekako razdelimo v 3 generacije zlate, ne, in ne vem, tista Iva Daneva, ki sicer Radivoj Korač ni bil svetovni prvak, ampak ker je pač nesrečno tisti prometno nesrečo imel pred tem in je bil pokojni in so nekako tudi za njega igrali. So bili te zvezdniki pa prek Dali Pagića, Delibašića, Kičanovića, Čosića do te generacije, ki je bila fascinantna z Dovcem, Petrovićem, Kukočem, Radžo in Divcem. In mislim, veliko je teh nekakšnih nostalgikov, sicer jaz nisem tako doživel teh reprezentanc, ampak kar se gleda starih posnetkov, tekem vemo, da recimo, da je
so tudi pisali v Ameriki, da je bila to neka moderna košarka, ta generacija zadnja, da je igrala. In mogoče bi iz tega vidika rekel, da so mi res nekih teh košarkarjev, ki sem jih potem tudi kot zelo mlad, zelo zgodaj začel spremljati in sem bil navdušen nad njimi, kot Dražen Petrović, Toni Kukoč, naprimer, ki sta mi res zelo pri srcu košarkarja bila. Predvsem Toni Kukoč, ker sem ga res, Dražen je spet nesrečno umrl prej in Toni Kukoč pa potem... Na vrhuncu kariere. Toni Kukoč pa je nek tak virtuoz, kompleten igralec, ki je bil del šampionske ekipe, ampak verjetno, če bi bil v drugo ekipo prišel, bi lahko še več naredil z vidika individualno. Mislim, ker je bil res popoln košarkar, ampak to so bili drugi časi, kjer ZDA res še ni tako dojemala teh evropskih košarkarjev, oziroma mislim dojemala, ni jim dajala take veljave oziroma takih možnosti, kot te so pač nekako ledino odpirali vrata. Marčuljonis. Recimo, tudi en izmed teh, ki je takrat odpiral s temi jugoslovanskimi velemojstri, takrat prvi. In Toni Kukoč recimo je prišel gora kot trikrat je bil evropski prvak s Jugoplastiko, pa dvakrat MVP Final Four z Jugoplastiko, potem še MVP Final Four z Benettonom, ko je zdolco svojo z Limožom, se pravi 3 MVP je imel za sabo, MVP Eurobasketa, MVP svetovnega prvenstva. Evropi je naredil vse in je potem gor prišel in je bil pač 3., 4. izbira pri Bullsih, pa je naredil super kariero, ampak recimo takrat je bilo še težje. Potem pa ta generacija, recimo, če so ta 3 imena, Tony Parker, Pau Gasol in Dirk Nowitzki, ki je pa za evropsko košarko res naredila še en korak naprej, pa zagotovo, glede na to, kaj je naredil, da je Dirk Nowitzki če pravimo temu GOAT, ampak jaz vedno ne rad primerjam igralce iz različnih obdobij, že po pozicijah jih je težko iz istega obdobja primerjati, kdo je boljši ali pa kakorkoli. Različna obdobja, take debate so zanimive, ampak ta različna obdobja, tudi v nogometu, ki govorimo Pele, Maradona, Messi, Ronaldo, zdaj primerjati različna, ali pa zadnjič sem poslušal en zanimiv pogovor z Garryjem Kasparovom, legendarnim mojstrom šaha, in so njega vprašali, kdo misli, da je bil najboljši vseh časov, Fischer, Karpov, zdaj Magnus Carlsen, ki ruši vse mogoče mejnike v šahu, in je ravno to prvo stvar, ki je rekel, kako nerad različna obdobja in kako je težko in kako seveda vsako obdobje, zdaj vedno vprašanje, kaj bi bilo, če bi recimo Pelé zdaj igral, kaj bi, če bi se Maradona rodil 30 let kasneje recimo, ali pa v šahu, ali pa v košarki, ko govorimo o teh obdobjih, kako bi se recimo velikani iz preteklosti v današnji košarki ali pa današnji igralci v tedajni košarki, ampak zdaj šah je vseeno malo bolj triki tukaj, fizični športi je fizika precej tudi napredovala, tehnika, vemo kakšni šuteri so zdaj, nekoč se sploh niso metale trojke, ampak po drugi strani si pa imel tudi takrat izjemne šuterje, ki morda zaradi tega sam niso razvili tega, tako da te debate so zelo težke, ampak ko si rekel Dirk, Eurogoat, sem dobil občutek, ko si govoril o velikanih jugoslovanske košarke, da se bolj naklanjaš v to smer. Omenil si tudi nesporni NBA GOAT, ampak tisto, kar zame pri Dirku dela, tisto glavno razliko, ne smemo pozabiti njegove uspehe z nemško reprezentanco. Da je postal MVP Eurobasketa, svetovnega prvenstva z, mislim, da ne vem, če se boš strinjal tukaj, Tilen, slabšo ekipo, kot jo ima zdaj Luka v Sloveniji. Precej slabšo bi si celo potrditi. Zato ko sem omenil te jugoslovanske velikane, ker mislim, da tudi v debatah, kdo je boljši, je vedno prisotne neke subjektivnosti. In težko je samo neko objektivno, kdo je najboljši. Potem lahko res samo nekaj ali kot čez individualne in ekipne lovorike, pa prek statistike potem nekako matematično lahko dobili. Zato je šport tudi zanimiv, da se lahko tudi tako debate o tem ustvarjajo in super debata, to se strinjam. Je pa tukaj, mislim, da verjetno se mnenja razlikujejo, ampak recimo, da glede na to, kaj je naredil v ligi NBA na največjem košarkarskem odru, je to Dirk Nowitzki, najuspešnejši do zdaj. Predtem tudi možnosti ni bilo, da govorimo 40 let nazaj ali pa 30 ali pa kakorkoli. In to, kar si pomenil Nemčijo, in tudi to sem tudi hotel dodati, bron na svetovnem prvenstvu in srebro na Eurobasketu v Beogradu,
z definitivno slabšo reprezentanco. Jaz sem tudi o tem pred kratkim nekaj pisal, no, da je Luka Dončić lahko to, kar je za Slovenijo, kar je bil Dirk Nowitzki za Nemčijo, in sem tudi tam ravno to napisal, da ima Luka Dončić boljše soigralce, brez dvoma. In niso bili takrat deležni tega, da bi bili slabi to, ampak recimo to je bilo samo par igralcev v Euroligi, pa je bilo takrat drugače, no, vse na Euroligi, kot je zdaj, ne, in vseeno to kot pravim, no. Siguran je bila tiste dve nemški reprezentanci, pa nista bile čisto popolnoma enake, čeprav šlo to, se pravi, za 3 leta razlike, ampak obe sta bili slabši, kot je trenutno Slovenija, to ni dvoma. In tista Nemčija brez Dirka bi bila slabša, kot je ta Slovenija brez Luke. Tako, in to je tisto, kar zame v tej celi debati, če debatiramo, pa vedno, ko govorimo o teh legendah, je vedno tisto. Vsi so izjemni, tukaj so te, kako bi rekel, sports bar debate, ki so vedno zanimive, ampak to je tisto, kar mislim, da tudi že tweetno enkrat, mislim, da Jokić ne bi mogel narediti tako reprezentanco, to, kar je naredil Dirk, tako kvalitetno, Janis niti zagotovo ne, Luka, mislim, ne vem, ali bi lahko naredil tako dobro, ampak kar želim povedati je ravno to, kar je Dirk naredil s tisto reprezentanco in potem to, kar je naredil še v NBA. Že spet, spomnimo se, proti komu je igral 2011, proti Heatlesom, proti moštvu ustvarjeno za not 1, not 2, not 3, not 4, not 5, not 6, koliko jih je že naštel LeBron na tisti famozni teskovki. Ja. Sej tudi Slovenija je počutila kar dobro, ne, takrat moč Dirka, ne, in ko se je Dirka omejil, ne, pa potem nekdo drug, ne, eksplodiral, ne, Pascal Roller in podobno, ne, ki ni košarkar tako kakovosten, kot je Jaka Blažič trenutno, ali Zoran Dragić, ali Klemen Prepelić. Ali Jaka Laković takrat. Ja, no ne, ampak hočem reči, kot kar ima zdaj Luka ob sebi, ne, tako da s tem, da vseeno jaz mislim, da ko si naštel, če lahko, jaz verjamem, da lahko naredi z te ekipe to, kar je Dirk naredil, ker ima še večji vpliv na igro, ne, kot ga ima Dirk. In verjamem, da bi Nikola Jokić lahko, ampak na drugačen način, kot je igral na svetovnem zadnjem. Na drugačen način, ampak jaz verjamem, da Nikola Jokić bi lahko naredil srpsko reprezentanco, ki je itak noro dobro lahko, ne, z norimi posamezniki, bi lahko on res naredil z te reprezentance resno, mislim, za res ekstra močno ekipo. Za Janisa je pa tukaj večje vprašanje, ker so te pač določene limitacije, kar se tiče mednarodne košarke potem in FIBA-nih pravil. Pa mogoče je še tvoje mnenje, ker so bile tudi razne debate zdaj v zadnjem času, Jokić MVP, več kot zaslužen, tukaj mislim, da se strinjaš, ampak Jokić, Dončić, če smo že zdaj pri teh debatah, razlike kvalitete, koga imaš ti malo više zdaj, avtomatično Jokića zaradi MVP-a? Ali... Kar se tiče Dončić, Jokić, da sta si na nek način tudi podobna, ne, kako se igra vrti okoli njiju, čeprav gre za 1-5, ne. Pač Jokić je v bistvu tudi playmaker, ne, ampak na drugačen način, zaslužena MVP, brez dvoma, čeprav, ja, ne vem, meni je potem drugi, ki ima tukaj edini, ki bi lahko prišel sploh v to debato, je še Steph Curry, ne, ker je res iz tega Golden State letos potegnil ogromno, pa je res imel super sezono. Pa če še malo tako pogledamo, po čem se je vrnil, ne, ampak ja, Nikola Jokić zagotovo, definitivno, brez kakšnega dvoma, zaslužena MVP. Tako kot je bil tudi Janis, ne, saj pač so bili najboljša ekipa rednega dela. Tukaj je tudi Denver, ampak recimo, če bi pač verjetno mogoče tudi zaradi to, ker je Slovenc, ampak ja, če bi gradil ekipo, bi gradil okoli Luke, tako, na kratko. Ja, zanimivo, mislim, jaz se strinjam, jaz bi tudi raje okoli Luke gradil, še raje pa okoli obeh, no, če smo že čisto na tem. Ampak spet ne, bi šlo to, ne, se to je spet vprašanje. Ja, to je zelo dobro vprašanje. To vsi sanjamo. V Evropi, ne, drugače, ampak v NBA-ju, Luka ima res ogromno časa žogo v svojih rokah in takrat je on najboljši. Tudi Jokića pa mora imeti, ne.
Ja, samo vse, Jokić je vse en center in tukaj bi se dal in on igra drugačno playmakersko vlogo. A bi Jokić prišel potem toliko do izraza? Veš, tako mislim, no, sej... Noben ne bi toliko prišel do izraza individualno, kot je zdaj v svojih ekipah, to je jasno, ampak bi bila pol ekipa napadalno, če bi se oba malce podredila, vsak dal tistih nekaj procentov svoje igre, Luka malo več katov, igral brez žoge, tekel mimo blokov, na drugi strani pa Jokić mogoče malo bolj pick and roll, klasični rim runner, ne toliko postopov, ampak ga bi lahko Jokić našel brez žoge in Luka, ko bi bil Jokić sam, mislim, da s trenerjem kot je Popovič, ki bi seveda taktično postavil igro tako, bi bil, mislim, vsaj nekaj, kar bi vsi radi videli. Čeprav je pa res, da bi mogoče celo raje videl Luko pa Janisa. Tukaj se pa zdi to idealen matchup, ker nekako svoje pomanjkljivosti luknje v igri, še posebej, če bi Janis igral tako kot recimo Bema Debaja v Miamiju. Jaz si tak ne kupam, tako ne, jaz mislim, je ta, da ne vem, nekdo ne more skupaj igrati, mi je zelo tako ne, a veš, da je razen, ja, v redu, 2 centra, ne težka, ampak zakaj ne, se tudi funkcionirali so Warriorsi, Stephen pa KD-om pa Clayom, ne, recimo, je tudi funkcionirala, ne. Potem zaradi določenih težav recimo niso dobili, ampak ne, so funkcionirali. Res, da je, pustimo to, da je bila, oni so bili že prvaki pred tem, ne, ampak oni so šlo je in je tudi, in ne vem, če nekdo ne da 35, pa jih da drug 35, ali pa če 2 ustavaš, pa še ta tretji da lahko 35 ali pa več, ne, je to samo dodana vrednost in mislim, da vsi te najboljši košarkarji so sposobni drug z drugim igrati, ne, sej, zato pa tudi ameriške reprezentance lahko, če lahko Dream Team skupaj igral, ne, zakaj ne bi tudi taki igralci skupaj igrali. Mogoče res, da Luka Janis bilo tudi zelo zanimivo videti, no? Kako bi, ampak ja, bi pa siguran Janis se mogel bolj prilagoditi oziroma malo spremeniti, ne, način, tako mogoče res kot Adebayo, ja. Ja, mislim, te debate so zanimive, ne, kako bi, kaj bi, ne. Lahko bi jih ure imeli. Ja, ne, mislim, če se malo vrnem nazaj, ne, če bi dala sestavo ekipo, tako kot je treba, jih mogoče ne bi rabili meta, ne. ampak to je vedno tako zanimivo, no, za debatirati in tako, zdaj, če se še jaz lahko malo vključim v debato, ko ste zdaj imela okoli Goatov, jaz osebno sem tudi pač mnenje, da je Dirk Eurogoat, to z reprezentanco je tisto, kar je fascinantno. Ful imamo še, lahko se pogovarjamo zdaj v NBA-ju res še 3 ure, 4 ure, 5 ure, ne. Ampak res, da ne bomo zdaj pa res še predolgi. Bi jaz v bistvu malo za jadro nazaj v Slovenijo in bi te v bistvu vprašal za tvoj komentar recimo tega projekta CD-vite Olimpije, kako bi ocenil recimo njihovo letošnjo sezono. Se ti zdi recimo sezona uspešna, morda uspešna z neko črno piko? Ja, kar se tiče tega projekta, je definitivno ta projekt dober za slovensko košarko. To je, mislim, da to, ki ne vem, zakaj bi rekel, da ni tako, glede na to, da slovenska klubska košarka je mednarodno bila nekonkurenčna kar nekaj let, da je bila Olimpija tukaj v veliki krizi in finančni in organizacijski in rezultatski. Da tudi recimo Krka, ki ima sicer finančno plat zagotovljeno, ne, ni tukaj nobenega presežka finančnega, ampak denar je pač reden in tako naprej, ampak da enostavno te klubi niso bili konkurenčni, kaj šele v Evropi niso bili konkurenčni niti na Jadranu, da so se vedno borili za obstanek, da je v bistvu Olimpija celo izpadla, da je Krka predtem izpadla, da je izpadel takrat Tajfun kot državni prvak, ki bi sicer pač zgodba naenkratnega uspeha, ampak da pač v Jadranu ni bil noben izmed njih uspešen, zato se mi zdi, da je to dobra stvar za slovensko klubsko košarko. Prišli so ljudje, ki imajo vizijo, ki imajo visoke ambicije, ki imajo konec koncev tudi zaledje finančno zagotovljeno oziroma poskrbljeno s tem, in da je tukaj projekt, ki ima višji cilj, ampak enostavno pa v športu, kot smo že tudi danes imeli, čez noč se težko gradijo stvari. Mislim, da so nekako zastavili zadeve zelo dobro, da recimo tudi prva sezona, ki so bili tek nekako v narekovajih grehi, ne, v smislu pogodb iz prejšnjih 2 klubov, da enostavno ekipe niso mogli sestaviti, kot so si jo želeli, oziroma toliko načrtno, kot so si jo želeli.
in da je letošnja sezona bila definitivno nadgradnja prve, pa ne samo zaradi rezultata, pač kot celotna zgodba. Je pa zagotovo tukaj možnosti še veliko možnosti za napredek. Kar se tiče igralskega kadra, je bil celo, kot so poudarili, je bil cenejši kot prej, da letos pričakujejo, da bo se pravi proračun višji in da se lahko nadejajo tudi kakovostnejšega kadra. Zdaj, recimo, imeli so res srečno roko pri izbiri playmakerja, ker Perry je odigral fantastično sezono, tako kot so imeli nesrečo z Mangokom, na katerega so računali, Mangokom Matjangom, na katerega so računali, da bo pač nosilec igre, pa se je poškodoval, so ga izgubili za celo sezono in se je načrt podrl. Zagotovo je sam projekt popestritev, kot sem rekel. Dokaz je to, da so se vrnili slovenski reprezentanti. Olimpija ni imela 4 reprezentantov že, pa s tem, da še Alen Hodžić v kvalifikacijah, no, ampak da ima 4 reprezentantov že vrsto let. In mislim, da je to tudi da ljubljanska publika oziroma slovenska publika se Olimpija imela vedno, je bil klub, ki je imel navijače po celi Sloveniji oziroma privržence, da pač je to tudi nekaj za ljudi zanimivo, da se dobri igralci kot je Jaka Blažič, nosilec reprezentance, vrne in tudi igra izjemno dobro tukaj. Zagotovo se lahko pripelje še kakšnega Slovenca za naprej, lahko se dobi tudi še, če se črto potegne kakovostnejše tujce, kot so bili letos. Verjamem, da sta jih Jurica Golemac in Sani Bečirović z načrtnim delom, skautingom tudi sposobna prepeljati. Dokaz je Perry, kot so imeli res srečno roko pri njim, tudi recimo Hopkinsa so dobro skautirali, prepeljali iz bolgarske lige in za razmeroma nizek, mislim, da ne visoko pogodbo, pa se je izkazal za dobro ukrepitev. Tudi zdaj Daltona verjamem, da so ga dobro preučili in da je to igralec, ki so se ga želeli. Dokaz, da ta klub vendarle gre v pravo smer, še enkrat, kot sem rekel, Mangok Matjan, ki bo želja tudi Euroligašov, pa je pristal v Ljubljani in bo zdaj igral tukaj. Če se pa dotaknem te sezone, veliko je bilo težav s Covidom, Olimpija je imela in sama težave s Covidom in njim so tekme prestavljali in težko je oceniti to sezono, tako bom rekel, glede na to, kaj vse se je dogajalo v tej sezoni. Zagotovo je nadgradnja prejšnje Olimpije naredila korak naprej. V Eurocupu je prišla v ta drugi del, kar je bil cilj, torej klukca, tista Virtus, tisti zapravljena lepa priložnost in potem v Podgorici, kjer pač ni bila Olimpija konkurenčna na tisti tekmi, je velika škoda iz vidika tega kluba, ki je imel lepo priložnost, da pride celo v četrtfinale. V ABA ligi pa se tudi nabrali so se zaostanki teh tekem in je bilo vse v tistem kratkem obdobju vrsto težkih tekem in potem v bistvu po tem težkem seriji gostovanj tekom s Crveno zvezdo, pa ker so bile tudi verjetno in tudi ne samo fizično, tudi psihološko izčrpajoče, tista Cibona, ki je črna pika, seveda da je, ker Cibona na papirju precej slabša ekipa od Olimpije, pa ni Olimpija takrat s tisto zmago bi prišli naprej, pa ni šlo, Tako da definitivno bi bila sezona zelo uspešna, če bi bil top 4 ABA lige. Tako je nekaj grenkega priokusa, verjamem, da v klubu ga imajo. Težko se pa reče, da ne more biti sezona označena za neuspešno. Zagotovo Eurocup in tudi konkurenčnost v ABA ligi, je pa manjkala pika na i, tako bom rekel. Državno prvenstvo, suverena zmaga, v pokalu pa pač specifičnost teh turnirjev, in ena tekma in tudi res Krka je tukaj navdušila s to nepopustljivostjo in da so na ta način se takrat vrnili. Res super, tudi velika stvar za slovensko košarko je definitivno to, da je Krka obstala. To je bilo res velika škoda, da se Krki ne bi šlo, ker Slovenija potrebuje 2 ABA ligaša in verjamem, da je tudi Krka lahko nekako konkurenčna za sredino ABA lige. Olimpija pa v naslednji sezoni je pa zdaj spet tukaj nek pritisk, neka odgovornost, da klub naredi še korak naprej, ker pač v skladu s tem projektom Eurocup bo močnejši oziroma bo še bolj zanimiv in bo še večji izziv. ABA liga se tudi močni klubi se samo še krepijo oziroma če Željko Obradović pride, je to že neka velika stvar. V skladu s tem projektom mora iti klub naprej in verjamem, da ambicije so visoke in da lahko Olimpija raste, zdaj dokam, to je pa vprašanje.
Ja, the $1 million question, zdaj do tega, do katerega si prišel. Euroliga postaja zaprta liga, postaja evropska različica NBA lige, klubov, ki imajo zagotovljena mesta. Vemo, da je končni cilj vedno bil, zaradi tega verjetno tudi Tedejski prišel v Ljubljano, tako povedal na uvodni tiskovni konferenci, cilj je Euroliga. Je ta cilj za ta klub dosegljiv in v kakšnem časovnem okviru? Ja, mislim, da samo na ta način, ne, s tem projektom Cedevita Olimpija. Se je tudi pred tem Petrol Olimpija, mislim, ko so se zbrali, ko se je klub začel postavljati nekako na novo pot, pa ni šlo, ne, pa je pa celo bil ta izpad v ABA ligi. Verjamem, da se lahko, ampak samo na ta način s tem projektom Cedevita Olimpija, v bistvu so se združila najmočnejša kluba Hrvaške in Slovenije. In z nekim znanjem, neko organizacijo in z neko finančno podporo tudi močnih sponzorov iz Slovenije, ampak predvsem tukaj ta iz Hrvaški del, ki je z Cedevito tudi prišel do Eurolige oziroma igral v Eurokupu konkretno vlogo, verjamem, da je lahko sposobna, enostavno pa je vprašanje pa v kakšnem časovnem obdobju. Res je, Euroliga se zapira, klubi so močni, tudi finančni vložki so res neverjetni. Recimo tudi nek Žalgiris, to so konkretni proračuni, precej višji, kot je recimo trenuten Olimpij. Definitivno bo pač moral biti vložek večji oziroma se povečevati. Je pa tako, priložnost, ko se pokaže, je treba izkoristiti. Se je tako, kot je Budućnost leta 2018, ko je premagala Zvezdo, je pa definitivno pot ni lahka. Eurocup je tudi močni Rusi, močni Španci igrajo, Italijani, vidimo, kako je bil letos Virtus kakovosten. Konkurenca je neizprostna in Euroliga letuje resna elita. Da greš pač mislim, da ne samo priti v Euroligo, tudi obstati, je pa velika stvar, ker igrati dve fronti, recimo kot je ABA liga zahtevna in zraven še Euroligo je pa precejšen zalogaj. In zato verjamem, da lahko uspe, ampak je pa zagotovo pa potreben ga še velik, mislim, nekako mora se vse poklopiti, pa veliko dela še potrebuje ta klub. In zagotovo je pa definitivno nekakšna ta organska rast iz leta v leto, ki lahko pripelje do tega. Bo ABA liga obstala, če ne bo preko nje se možno uvrstiti v Euroligo, kot kaže, bo Crvena zvezda dobila tisti, niti ne wildcard zdaj, ampak zagotovljeno mesto za določeno daljše časovno obdobje. In če bo podobno v Eurocupu, kar tako kot si omenil, prav tako kaže, vse gre v to smer, bo ABA liga potem še imela smisel, pa si zdaj omenil tudi to težavnost nastopanja v obeh ligah, bi bilo potem bolj smotrno igrati samo državno prvenstvo in evropski pokal ali pa Euroligo? Jaz drugače mislim, da je Liga ABA, Jadranska liga dobra stvar, poleg tega, da je povezala par let po vojni to področje, to regijo, kar je bila neverjetna stvar, in od tega, da je pripeljala prve letala na Bosno, prvo srbsko letalo pa na Hrvaško in tako naprej, da je imela še nek tak družbeni pomen. Vse mislim, da je dobro za konkurenčnost klubov, kar se tiče mednarodno, ker pač enostavno verjetno je tudi kar se tiče navijačev, da verjetno pač radi vidijo, da v Ljubljano ali v Novo mesto prihaja ta Zvezda, Partizan ali pa prihajajo, pa potem tudi konec koncev Splita in Cibona, čeprav so trenutno v manjši krizi, oziroma že nekaj let v krizi, ali pa Budućnost, ki je vrhunska ekipa. Kar se tega tiče, se mi zdi, da je Liga ABA zagotovo dobra stvar in tudi Krka in Olimpija je to neko vodilo za oba kluba, kako biti močnejši oziroma neko konkurenčnejši. Verjamem pa, da so pa lahko tudi pride do konca Lige ABA, ker je veliko nesoglasij. Vemo, da so te skupščine polne prepirov zadnja leta, da je velike, da so pač te predsedniki, da uporabim neko tako besedo, karizmatični, bom rekel. Diplomatsko. Ja, diplomatsko, da se tako izrazimo. In
da pride lahko tudi do nekih, mislim, do treninga že prišlo, ampak da tudi lahko do nekega res spora, ali da kdo izstopa, ali da kdo ne igra več te lige, ali da celo pride do konca lige, ampak mislim, da to ne bi bila dobra stvar, no, čistko. Vsem pa mislim, da na koncu, da se bolj kot ne vsi zavedajo, da srbsko prvenstvo, hrvaško prvenstvo, slovensko prvenstvo, kdorkoli so precej slabši. Pa tukaj še najmanj težav ima potem v Srbiji, ki ima tudi kar nekaj kakovostnih ekip, poleg ABA ligašev, ampak vsem mislim, da je pač ta liga ABA, da je res da je neka dobra stvar, no, in kar se tiče zanimivosti in konkurenčnosti. Ja, bojo pa vedno trenja, no, sej, pa ne gre tukaj na nacionalni ravni, kar delač od tega, sej Partizan pa Zvezda je skoraj pa še največ tren med njimi. Yeah. Trenutno, ampak ja, je pa spet vprašanje pa potem nekih, ampak to so spet nove teme, se odpirajo, nekih smiselnosti, če igrajo klubi, ki so povezani od agencij do FNP Zvezda variante in tudi zdaj študentski center, Budućnost in tako naprej, te naveze, kako je pa zdaj s tem, ampak dobro pravim, to so že druge teme. Po mojem mnenju ne bi bila dobra stvar, da lige ABA ne bi bilo. Ja, zagotovo pa mora biti nek smisel, da nek naslov tudi nekaj prinaša, ne samo tisti pokal, ne. Ker čar zgubi, recimo, ne, če ne prinaša tako zahtevna liga, kot je liga ABA na koncu, poleg pokala še neko drugo nagrado. Pogovarjali smo se o Olimpiji in tem dolgoročnem projektu, pa me v bistvu zanima. To je dejstvo in je bil v Zagrebu in je zdaj tudi, ampak mora se pa potem tudi koncev, kot vedno, nekako vse poklopati, da do tega pride. Tilen, ti bom zdaj še zadnjo besedo dal, res, da te ne bo splažil za cel dan maila tukaj, ker seveda, tako kot je bilo že na začetku, si omenil lih iz tiskovke, zdaj je pestro, mogoče kaj te še čaka v prihodnjih tednih načrti, ali pa, če smo te kaj pozabili vprašati. Ne, verjamem, da bo ob napornem poletju, ki ga prinaša toliko športnih dogodkov, da me ob odhodu v Tokio čaka tudi pokrivanje košarkarske reprezentance, da evo na kratko. Upam pa, da tudi potem malce dopusta. Ker si ga boš več kot zaslužil, jaz upam, da boš zelo naporno delal v Tokiu, da boš imel vsak dan ogromno intervjujev z košarkarji, da boš lahko Durenta dobil pred mikrofon, pa Lillarda, pa čak, zdaj le skoraj moram pogledati tale seznam vseh reprezentantov ameriških, pa s tem lahko zaključimo, ker vemo, da bomo seveda Slovenijo gledali v finalu na olimpijskih igrah proti komu, da vidimo, se pravi Kevin Durant, Lillard, Bill in tako naprej. Ja. V finalu pa Luka Dončić 45 točk, 75% metu iz igre in 14 podaj za zmago, 103 proti 102 Slovenija. Iz tvojih ust, Blaž, da bi se ti pozlatile besede, ja, to bi bilo lepo. Upam, da bomo lahko s Tilnom iz Tokija posneli kakšen podcast pred finalom Slovenije. Če do tega pride, se definitivno slišimo. Bova prijela za besedo in upam seveda, da se boš lahko tudi v prihodnosti, ko ti bo čas dopuščal, seveda pridružil, ker več kot je verjetno tistim poslušalcem, ki ste zdaj do konca poslušali, jasno, da lahko s Tilnom, ja, tako kot sem rekel, še ure in ure govorimo o basketu in tudi mislim, da bomo v prihodnosti še kar nekaj ur debat imeli, ko bo seveda čas dopuščal. Tako da najlepša hvala, Tilen, iz moje strani, Blaž. Ja, hvala, res odličen sogovornik. Jaz moram reči, da izresnično sem impresioniran nad tvojim poznavanjem košarke. Mislim, ne da sem mislil, da ga nimaš kakorkoli tazga, da se nam zdaj preveč zapleta, ampak res pač lahko bi debatirali še zelo dolg in to vedno rad srečam take ljudi. Hvala vama za povabilo, z veseljem se bom odzval tudi v prihodnje in pa ja, tudi še naprej uspešno delo tudi vama želim. Hvala. In se slišimo v priliki kmalu zopet.